Spoštovani občinski svetniki, občinske svetnice, spoštovana občinska uprava, ste malna ekipa KTV Ravne, spoštovani gostje, začenjam z 7. redno sejo občinskega sveta občine Ravne na Koroškem. Lep pozdrav vsem prisotnim. Po točko 1 ugotavljamo sklepčnost. 18 prisotnih in ugotavljamo, da je od 22 soda večina svetnikov in svetnic prisotne, lahko pričnemo z delom, saj smo sklepčni. Po točko 2 imamo potrditev dnevnega reda, 7. redne seje. Dnevni red ste prijeli v pisni obliki. Sam imam k dnevnemu redu spremembo in sicer umikam iz dnevnega reda zaporedno številko točko številka 7, predlog aneksa številka 8, koncesijski pogodbi za distribucijo zemeljskega plina in distribucijo toplote v občini Ravne na Koroškem. S to spremembo pa tudi odpiram razpravo občinskega sveta k torej drugi točki obravnavi in potrditvi dnevnega reda. Prosim. Izvolite. Gospod Halilič, prosim. Hvala. Komisija za statut in normativno pravne akte se je seznanila s predlogom kodeksa ravnanja izvoljenih predstavnikov na lokalni ravni, ki ga je občinskim svetom posredovalo predsedstvo skupščin občin Slovenije. Komisija meni, da je besedilo kodeksa preobširno in da vsebuje nekatera nepotrebna določila, zato predlaga umik te točke z dnevnega reda 7. seje občinskega sveta. Hvala. Hvala, to je točka 10 dnevnega reda. Ne? Nadalje razprava k predlaganemu dnevnemu redu 7. redne seje. Z dvema spremembama torej. Prosim, gospod Magdič. Lep pozdrav, hvala za besedo. Sicer predsednik ni podal zadeve, samo obširno in tako naprej. Jaz ne vem, no, sicer glede na to, da sem jaz ta predlog kodeksa preučil, jaz ne vidim problemov, da danes ne bi bil na dnevnem redu. Gre za to, da nekatere stvari, v stvari priporočila in vse, ki je tule notri, ki so, se lahko pol opredelimo v sami razpravi. Jaz nikako ne bom glasoval za umik tega kodeksa iz dnevnega reda. Mislim pa, da ni bo dost verjetno tudi ne pojasnjeno glede teh stvari. Zdaj, če je to zadeva preobširna, jaz tudi ne vidim, kakih stvari, glede na to, da so ostale občine, ki so bile in je priporočilo iz Evropske direktive, da nekako ta kodeks tudi naša občina, v stvari mi kot svetniki sprejmemo, jaz ne vidim zadržko, no, nikakršnih zadržko, da to odmaknemo iz dnevnega reda. V redu, hvala za enkrat. Hvala, vse to je namenjeno ravno to glasovanje, no, razprava in glasovanje o tem, a se 7. točka torej omakne ali ne, medtem ko za 7. imam pač to po poslovniku pravico, da lahko umikam kot predsedujoči seje. Še nadaljujemo z razpravo, gospod Plevnik, prosim. Jaz bi se, dober dan, sem lep pozdrav, tudi strinjal s tem, da se ta predlog kodeksa, jaz sem ga tudi prebral, zdi se mi v kakšnem koli neskladju, mogoče bi to gospod Halilović kaj povedal o tem, ampak jaz sem za to, da ga obravnavamo in po potrebi tudi sprejmemo. Hvala, gospod Plevniku. Še kakšna razprava k dnevnemu redu. Zdaj, če želi predlagatelj, ne. Torej, ne bomo glasovali torej v sklepu, da se točka 10 umakne, torej, kot je predlagala po mojih informacijah soglasno glasovanje na komisije za tudi normativno pravne akte in kot je predstavil predsednik komisije. Torej, predlog sklepa, bomo glasovali, predlog sklepa se glasi, občinski svet potrjuje predlagani dnevni red, ok. Občinski svet. Aha, samo da najdejo sklep. Se strinja, torej, oziroma se strinja z omikom 10. Se strinja, torej sprejema sklep, da se z dnevnega reda omakne točka 10, predlog kodeksa ravnanja izvoljenih predstavnikov na lokalni ravni. Kdo je za? Smo prišteti. Torej, za umik 4, proti. Kdo je proti?
10 proti, sklep torej ni bil sprejet. O mojem predlogu piše, da v poslovniku na 18. členu se ne glasuje, torej dajem zdaj dnevni red z vključeno 10. točko in pa brez 7. točke v glasovanje. Predlog sklepa pa se glasi. Občinski svet potrjuje predlagani dnevni red 7. redne seje občinskega sveta občine Ravne. Kdo je za? Kdo je proti? Nič proti, vtavno to, da je dnevni red potrjen. Tretja točka obravnava in potrditev zapisnikov 6. redne seje in 2. izredne seje občinskega sveta občine Ravne na Koroškem. Ti zapisniki so v pisni obliki in odpiram razpravo k potrditvenima sklepoma o zapisniku, zapisnikih obeh. Kakšna razprava? Če ni, predlagam sklep. V dveh točkah. Prvič, občinski svet občine Ravne na Koroškem se je občinski svet potrjuje zapisnika 6. redne seje in 2. izredne seje občinskega sveta občine Ravne na Koroškem. Kdo je za? Kdo je proti? Nič proti, ugotavljam, da je sklep sprejet, oba zapisnika potrjena. Četrta točka dnevnega reda, poročilo izvrševanja sklepov 6. redne seje in poročilo o delu med sejama. Tu prosim za kratko poročilo podžupana Aljaža Vrhovnika o dogajanjih, o aktualnostih, ki so se zgodile torej med sejama. Spoštovani, prav lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. Med samima sejama so se zgodile vsaj 3 takšne stvari, v katerih bi bilo danes smiselno poročati. In sicer občina je v sodelovanju z Zavodom za kulturo, šport, turizem in mladinske dejavnosti izvedla natečaj za najboljši turistični spominek. Prišlo je nekaj predlogov, med katerimi so bili nekateri kar zanimivi in sprejeli smo tudi odločitev v najboljših. Vsi udeleženci natečaja pa bodo tudi razstavljeni in predstavljeni javnosti in sicer se bo to zgodilo kmalu v, mislim, na prostorih kulturnega centra Ravne. Verjetno ste iz medijev bili tudi seznanjeni, da se v zadnjem času zopet dogaja precej aktivnosti na področju 3. razvojne osi. Bil je tudi obisk vlade na Koroškem in takrat je bila podana tudi letnica 2019, ko bi država naj pričela graditi 3. razvojno os na relaciji avtocestni križ A1 Slovengradec. Naprej pa ta zadeva še ni dorečena in okoli tega poteka sedaj aktivni pogovori na ravni regije in občina Ravne je tudi podala svoje pripombe in dopolnitve na prometno strategijo, na sam osnutek, ki je bil pripravljen, v kateri še vedno ostajamo na stališčih in sklepih regije, da mora priti 4-pasovna cestna povezava v Mežiško dolino. Nadalje se je aktivno sestajala tudi delovna skupina za razvoj turizma na Strojni, kjer je tudi pripravila nekatere konkretne ukrepe, med njimi mogoče najzanimivejši ta, da se prouči možnost na objektu bivše šole vzpostaviti skupni prostor za več kmetij za predelavo mesa, na podlagi katerega bi potem kmetje oziroma deležniki lahko pridobili vse certifikate in dovoljenja za legalno prodajo predelanih mesnih izdelkov in seveda na takšen način pripomogli k neki širši turistični ponudbi. Toliko iz moje strani, hvala. Hvala, podžupanu Aljažu Vrhovniku. Sam bi dodal zgolj informacijo o dogajanjih glede 3. razvojne osi oziroma tako imenovane hitre ceste na Koroško. Na razvojnem svetu Koroške regije je bila namreč zavrnjena oziroma nismo sprejeli strategije prometnega razvoja Koroške regije, kajti ta strategija je predvidevala, da naprej od sedaj že umeščene državne ceste oziroma hitre ceste do Slovengradca v tej strategiji sprejmemo sklep, da torej od Slovengradca do menjega prehoda Holmec, Koroška regija ocenjuje in zahteva zgolj modernizacijo državnih cest. Ta sklep smo predvsem z kolegom Tasičem, županom občine Prevalje, zavrnila oziroma tudi Koroški svet razvojni svet Koroške regije je bil potem ni glasoval za to strategijo. V medijih bo to najbrž zaznali, mestna občina Slovengradec in tudi delno že ministrstvo je seveda to
to napoved iz te strategije, da torej Koroška ne želi oziroma pristaja na to, da od Slovenj Gradca do menjega prehoda Holmec preko Tiškega vrha na izgol država torej modernizira obstoječo državno cesto, svoja ni zadostna rešitev naših dolgoročnih stremen k hitri cesti. To tudi ni rešitev, ki jo je podpisalo 7500 ljudi pod peticijo Mladinske inicijative za tretjo razvojno os. In na osnovi tega se je svoja veliko dogajalo v tem mestnem času in bomo skušali svoja to strategijo pripeljati v to, da bo seveda zopet, kot je že bilo sklepi vlade pred letom 2012, da torej država še naprej umešča v prostor in snuje hitro cesto med seveda avtocesto in pa mejnim prehodom Holmec. To je največjih zadev. Drugo pa so manjše stvari, kot je Geopark Karavanke, kot je LAS, lokalna akcijska skupina Mežiške doline, kjer se počasi pripravlja normativno pravno okolje in pa so tudi vsebine občine, da bomo lahko pričeli v prihodnem letu z črpanjem novih evropskih sredstev v perspektivi 2014-2020. Toliko še dopolnitev z moje strani pri tej točki, torej poročilo, točka 4, odpiram razpravo k tem. Gospod Škafar, prosim. Lep pozdrav. Jaz bi se mogoče dotaknil te teme tretje razvojne osi, ker mislim, da je mogoče čas zrel, da začnemo tudi drugače razmišljati. Jaz vem, da so bili bila obdobja, ko smo imeli velike želje, upravičene, seveda tudi danes upravičene, vendar situacija se pač v življenju spreminja. In trmoglaviti včasih je slabo. Zakaj? Poglejte, jaz bom šel malo nazaj v zgodovino, govorim o tretji razvojni osi, toliko da povem. Mi smo imeli možnost narediti v Ravne eno kvalitetno vpadnico, tam, kjer je bila bivša kinodvorana, pa so takrat bile velike oči in so se svetniki odločili, čeprav sem jaz temu nasprotoval, poskušal pričati, da boljše, da vzamemo to, kar država ponuja, široko vpadnico, tropasovnico v tem delu Ravn, pa so bile želje strašne, krožišče, zadeva je padla, odpadla in imamo to, kar imamo. Skratka, tisto, kar smo že imeli v rokah, nismo želeli vzeti. Jaz se zrinam absolutno, da je treba to tretjo razvojno os graditi po fazah in če pride do Slovenj Gradca, super, krasno. Če nekdo zagotovi, da lahko izravno pridemo do Slovenj Gradca z poprečno hitrostjo 70-80 km na uro, smo naredili vse. Jaz mislim, da je treba tudi v tej zadevi razmišljati, a je to 5 minut, 8 minut ali 3 minute, je popolnoma vseeno. Skratka, da ne bi to trmoglavne pripeljalo tega, da bi to je koroška trma, ljudje ne razume, ne vidijo, ker jaz vem, da so ceste potrebne, gospodarstvo jih potrebuje bistveno bolj kot mi posamezniki. Za nas mogoče 2, 3, 4 minute ne pomeni nič. Pomeni mogoče za prevoznega, ki mora včasih just in time v trenutku pripeljati, tudi 5 minut nekaj pomeni. Skratka, jaz apeliram na tiste, se pravi, to je svet županov, ki se pogovarjajo tudi zadevi, pogovarjate se že leta in leta, neuspešno, to ni vaša kriva situacija, kakršna je, da začnemo razmišljati tudi o resni zadevi. Če nekdo zagotavlja, da lahko pridemo do Slovenj Gradca s poprečno hitrostjo 70-80 km, je to po mojem veliko narejenega. Umestitev v ta prostor Mežiške doline je zelo zahtevna, finančno draga in ni ga junaka, ki bi ta sredstva prispel. Ne glede, mi želimo ali ne želimo. Mi imamo tudi eno željo, še veliko željo, tudi projekt nared, se pravi, da bi prišla mimo tega mestnega jedra, tu odzadi, mimo pod Čečovjem, ena voznica, pa je to na čakalni vrsti v državi, tam nekje najmoče na tisoče mesto. Se pravi, ampak to so upravičene želje, vendar moramo biti realisti. In še enkrat apeliram, da mogoče enkrat župan daš točko dnevnega reda, tretja razvojna os na dnevni red, da se tem pogovorimo, pošteno pogovorimo, kaj pridobimo, kaj izgubimo. Trmoglavit, včasih je boljše imeti dobro cesto, ovinke porezane, iz ugibališča, prehitevalne pase, pa to nekaj imaš. Če bomo mi čakali, trmoglavili na to tretjo razvojno os iz Slovenj Gradca do menjega prehoda Holmec, ne bomo imeli še naslednjih 50 let. To sem skoraj pripričan. Hvala. Hvala, gospod Škafarjo. Zdaj, če pravim, se bo pri tej točki oglasil tudi še predsednik komisije za tudi normativno pravne akte glede uresničitve enega sklepa. Hvala.
Komisija za statut in normativno pravne akte se seznanila z mnenjem službe za lokalno samoupravo pri ministrstvu za javno pravo, da so določila 7. člena pravilnika o sredstvih za delo svetniških skupin in samostojnih članov občinskega sveta iz sredstev proračuna občine Ravne na Koroškem, ki določajo, da se sredstva za delo svetniških skupin lahko uporabijo za plačilo po pogodbah o delu, plačilo stroškov študentskega dela in plačilo dobrodelnih donacij v nasprotju z veljavno delovno pravno in finančno zakonodajo. Se pravi, tiste tri alineje, ki smo jih dodatno vnašali v in namen zagotavljanja finančnih sredstev za delo svetniških skupin. Komisija stališče službe za lokalno samoupravo sprejema in predlaga občinskemu svetu razveljavitev 99. sklepa, sprejetega na 6. redni seji občinskega sveta. Ta predlog bo predstavljen na današnji redni seji. To je bil sprejet sklep ponedeljkove komisije za statut in s tem bomo mogli tudi ostale občine, ki imajo te tri alineje upisane v poslovnik oziroma v pravilnik, tudi spremeniti. Hvala. Hvala predsedniku komisije za normativno pravne akte. Nadaljujemo z razpravo pri 4. točki dnevnega reda. Če ni, predlagam sklep v dveh točkah. Prvič, občinski svet občine Ravne na Koroškem se je seznanil s poročilom o izvrševanju sklepov 6. redne seje in 2. izredne seje občinskega sveta ter s poročilom o delu med rednima sejama. Drugič, na osnovi predloga komisije za tudi normativno pravne akte občinski svet razveljavlja 99. sklep sprejet na 6. redni seji občinskega sveta občine Ravne na Koroškem. Kdo je za? Kdo je proti? Nič proti, gotovim, da sta oba, oziroma sklep v obeh točkah sprejet. 5. točka dnevnega reda, odgovori na vprašanje in pobude z 6. redne seje. Odpiram razpravo, odgovori so bili podani v pisni obliki. Ni razprave, predlagam sklep. Prosim, kar izvolite. Jaz bi vprašanju in pobudi, ki sem imel spravi 14.18.45, kjer sem govoril o cesti Dular-Cofel, to je odgovor, kakršen pač je, mene sicer ne zadovoljuje. Bi pa želil samo še informacijo, da oziroma želel bi, koliko bo prišla skupna celotna investicija, takrat, ker tu še ni zavedeno, koliko bo lastnik zahteval za to zemljišče, ki vsega svega še ni prodal občini Ravne na Koroškem. Samo toliko, hvala. Hvala, bomo dopolnili to. 14.18.45. Še kdo, če ne predlagam sklep. Občinski svet občine Ravne na Koroškem se je seznanil z odgovori na vprašanje in pobude z 6. redne seje občinskega sveta. Kdo je za? Kdo je proti? Nič proti. Zdaj za sklep sprejet. Prihajamo na 6. točko. Sicer odlok, 6. točka, predlog odloka o razglasitvi kulturnih spomenikov lokalnega pomena na območju občine Ravne na Koroškem, prva obravnava. Tu imamo tudi gosta, gospoda Srečka Steinbacherja, vodijo Zavoda za varstvo kulturne dediščine Slovenije, organizacijska enota Maribor. Lep pozdrav še enkrat, gospod Steinbacher. Tu je seveda en pomemben odlok, ki govori o naši kulturni dediščini, nadomešča odlok svega, ki že velja, in varuje določene spomenike v naši občini. Zato bi prosil kar strokovne službe, da gospa Anita Točnik-Slivnik bo predstavljala torej vsebino tega odloka in morda tudi spregovorila o povezavi med tem odlokom in pa že sprejetim občinskim prostorskim načrtom, ki je delno že določil območja, ki so varovana seveda, z varstvom kulturne dediščine. Prosim. Lepo pozdravljeni. Predlog odloka, ki ga imate pred sabo, je v bistvu podlaga v zakonu o varstvu kulturne dediščine, ki določa, da je lokalna skupnost pristojna za določitev oziroma opredelitev spomenikov, ki so zaradi svoje zgodovinske, kulturne, znanstvene, arheološke ali kakšne druge vrednosti pač primerni za razglasitev kot kulturni spomenik. Podlaga za razglasitev so strokovne podlage, ki jih pripravi Zavod za varstvo kulturne
dediščine iz Maribora, oziroma pri nas je pač pristojna enota iz Maribora. Na osnovi strokovnih podlag se potem pripravi osnutek odloka, po proceduri je predvidena tudi javna razgrnitev in vse te postopke smo pravzaprav opravili. Sicer je bila javna razgrnitev v poletnem času že davnega leta 2013, se pravi v bistvu je preteklo kar nekaj časa pri usklajevanju tega predloga. Na javni razgrnitvi v bistvu je obvestilo bilo na krajevno običajen način poslano, na način, ki je pač običajen za razglašanje oziroma take procedure in sicer je bil objavljen tudi na spletni strani v uradnem glasilu slovenskih občin. Pisno obvestilo pa so kljub temu, da zakon sicer tega ne predvideva, dobili tudi lastniki zemljišč, kjer stojijo spomeniki, se pravi tiste naslovi, ki smo jih pač lahko glede na lego spomenika določili, kar se tiče recimo naselbinskega območja, trškega jedra ali pa Čečovja, tam lastnikom nismo pošivljali, smo pa pošivljali tistim, ki so v bistvu znani oziroma so na naslovu, ne vem, Stara ulica 1, Kotle 3, a ne, to pa je bilo poslano. Se pravi, v bistvu je bil ta seznam obvestil, kar se tiče seznanjanja na nek način dostopen tudi širši javnosti, da se ne bi zgodilo, da kateri od lastnikov, ki pač v bistvu je v predlogu kot kulturni spomenik, da temu ne bi bil obveščen. Na javni razgrnitvi v bistvu sta bile dve stranki prisotni. Ena stranka se je strinjala, druga stranka v bistvu je dala pripombo in to pripombo je v bistvu zavod tudi potem preveril in upošteval. Kar se tiče pripomb občine Ravne, mi smo pripombe podali, stališča do pripomb, ki smo jih dobili oziroma odgovor zavoda imate v prilogi in se pač nanaša na posamezne note predloga odloka. Povedala bi mogoče to še, da v odloku v bistvu so zajeti vsi že zdaj obstoječi spomeniki dodatno sta predlagani dve enoti in sicer enota naselbinskega območja Čečovje in pa enota za grad oziroma ostank gradu, ki smo ga našli oziroma so ga strokovni delavci našli na območju vstopa v mesto Ravne v jesenskem času leta 2014. To, kar je župan omenil, se pravi v bistvu to, kar imamo že v odloku v občinskem prostorskem načrtu je v bistvu sicer na podlagi enakih strokovnih podlag, vendar gre za drug režim varovanja in sicer gre za register, v katerem so pač upisane enote, ki jih na podlagi strokovnih podlag zavod predlaga za upis v register dediščine. Se pravi v bistvu vse nepremičnine, ki so upisane v register, prav tako padajo pod varstvo kulturne dediščine, vendar je malo drugačno ali pa blažji režim. V vsakem primeru pa tudi za enote iz registra je potrebno pridobiti projektne oziroma soglasje kulturno-varstvene pogoje in pa soglasje zavoda za varstvo kulturne dediščine. Odlok, ki ga pa imate vi pred sabo, pa pomeni en višji nivo določanja v bistvu režima oziroma se v predlogu določi kot spomeniki, kar pomeni v bistvu, da se pridobiva iz te enote, kadarkoli gre za kakršnekoli posege, kulturno-varstveni pogoji in pa soglasja, da pa je v bistvu zajetje v odloku lahko tudi podlaga za pridobitev kakršnekoli dodatnih finančnih sredstev. To bi v bistvu mogoče na kratko omenila, pa mogoče potem v razpravi o konkretni vsebini odloka. Hvala. Hvala, gospod Aniti Potočnik Slivnik. Gospod Štajnbaher, vi ste kot poročevalec navedeni, če želite, lahko že zdaj uvodoma nagovorite občinski svet, pol pa bote nebo tudi na voljo za vprašanja. Torej, lepo zdravim tudi v imenu Zavoda za varstvo kulturne dediščine, območje enota Maribor. Občina Ravna na Koroškem je ena izmed 80 občin, ki jih mi strokovno pokrivamo. Je pa res, da seveda nekatere občine so nove odloke že sprejele, čeprav je bila to zakonska obveza glede na spremembo zakona v letu 1999, ampak mi nismo stvari preganjali, ampak kljub temu se je na področju
ali pa območju občine Ravno na Koroške, kar se tiče kulturne dediščine, kar nekaj stvari zgodilo, v kateri smo mi bili kot strokovna služba pozvani oziroma so se nekatere zgodile tudi mimo naše strokovne volje in odločitve. Zdaj, da najprej razčistimo to, da ne bo dileme, o čem vi pravzaprav danes odločate. Ne? Občinski svet je pristojen za sprejemanje kulturnih spomenikov na lokalni ravni. To, kar je gospa povedala že, imamo pa v registru vpisanih več enot. In recimo tako za območje občine Ravne na Koroškem imamo v registru nepremične kulturne dediščine vpisanih 66 enot. Vendar smo mi iz vsega tega, kar je danes predmet sprememb odloka, izbrali 41 območje ali pa enot kulturne dediščine, za katere predlagamo, da dobijo status kulturnega spomenika, čeprav, kot je bilo že povedano, nekatere ta status že imajo. Takšnih je 36, zdaj, če bi statistično malo pogledal, se pravi, dodajemo 6 novih, eni pa odzamamo to zadevo. To, da vam bo malo bolj jasno. Zdaj, recimo, to, kar je še veljavno, kulturni spomenik je dobija vas, rimskodobna naselbina, to izvzemamo in bo imela samo status kulturne dediščine. Dodajamo pa zraven to, kar se da ni imelo statusa, podkraj Avguštinovo znamenje, potem stražišče Bromanova kapelica, Tolsti vrh pri Ravnah na Koroškem, oziroma Dobje je to zdaj po novem spomenik Franjo Mrgaju, potem, kot je bilo že povedano, na Sebinsko moče Čečevje, potem na Tolstem vrhu pri Ravnah na Koroškem Vidjevo kaščo in pa tudi, kar je bilo že povedano, grad Grimfels. Zdaj, kakšna je razlika med tistimi objekti, ki imajo status kulturnega spomenika in tistimi, ki imajo samo status dediščine? Kot sem povedal, vse je vpisano v register za vse te morebitne spremembe in tako je pač potrebno kulturno-varstveno pogoje in si pridobiti in soglasje, s tem, da pri spomenikih varujemo njihovo celotno podobo, se pravi zonanščino in notranščino. Medtem, ko pa seveda pri dediščini pa varujemo samo zonanjo podobo, kar pomeni, da seveda si lastnik lahko notranščino preureja da rečemo po svoje, vendar pa ne sme vplivati na zonanjo podobo. Se pravi, okenske odprtine ostane v takšnih vrstah, tako naprej nakloni strehe, vhod in tako dalje. To pa tudi ne pomeni, recimo, da pri spomenikih ni možno karkoli narediti. Pogosto je vprašanje, da seveda, ko pidemo mi kot spomeniška služba, nič ni možno. Ne? Mi se zavedamo, seveda tudi vemo, da so se spomeniki vse skozi spreminjali, če zlasti recimo vzamemo cerkve, neke so bile večkrat že prenovljene, tako da seveda tudi glede na življenje, način življenja možno katero zadevo spremeniti in dodati, vendar seveda mora biti najdena pravilna rešitev, predvsem v tistih primerih, kadar gre za to, da se izboljšajo življenjski pogoji ljudem, ki bivajo v takšnih objektih. Govorim predvsem o tisti zvrsti stavbne dediščine, ki mi še zmeraj imenujemo etnološka dediščina, odnosno etnološki spomeniki. Zdaj, v samem postopku seveda je bilo povedano, da je bila izvedena javna razprava. Soglasje lastnikov za to, da nek objekt ali pomoči dobi status kulturnega spomenika, ni potrebno. Vse te faze, kar je potrebno v postopku, so bile strani občine izvedene. Kot je bilo povedano, je bilo nekaj pripomb. Zdaj, tukaj v samem besedilu imate potem oziroma tem na koncu imate navedeno, seveda, da smo se opredelili do vseh tistih pripomb, čeprav jaz nisem imel občutka, da smo se mi z občino v velikih začini, oziroma da je bil KPC stvari, ki jih nismo povzeli, nam je seveda opravičen do zdajanja pripomb je tisti, ki je lastnik zemljišča oziroma nepremičnine, ostali pa seveda pač bolj tako, ne, če bi temu tako rekel. Ne. Tako da mi smo poskušali vse te stvari narediti, zadeve so narisane v kartografski dokumentaciji na parcelo natančno, ker je pač to pravzaprav tudi potem podlaga za direktni prenos podatkov v prostorski plan občine Ravne na Koroškem in seveda potem tudi dostopen na raznih spletnih straneh, da se zadeva lahko pogleda. Kot je bilo povedano, se pravi, tisti objekti, v katerih vi danes ne odločate, se pravi, gre za predvsem za kapelice pa posamezne kašče, imajo še zmeraj status kulturne dediščine in se varujejo na osnovi predpisov v prostorskih aktih. Tako da recimo to ne pomeni, da če ni zdaj spomenik, ne, da potem pa lahko z njim počnejo lastnike, kol hočejo. Zdaj, mi smo seveda po postopkih dolžni odgovoriti strankam v mesecu dni, tega se praviloma tudi držimo, za prej 30 dni za pogoje in pa 15 dni za soglasje, koliko je dokumentacija ustrezna, je pa seveda zelo smiselno, da se v kakšnih večjih posegih pogovarjamo pravočasno. Zdaj, tukaj na območju občine bi jaz sem dalje upozoril na ta nesrečni grad Javornik. Ne? Zdaj, tukaj treba seveda povedati, da se je vmes občina spremenila odlok, ne, brez naše vednosti, mislice nismo šli na ustavno sodišče, ne, ampak preden je prišlo do konca, je bil gospodarski del porušen. Jaz sem se na odločbo upravne enote pritožil in je seveda pristojno ministrstvo to odločbo odpravilo, ampak vmes je bilo gospodarsko poslopje podrejeno, tako da ga ni več. Kar se pa tiče same novogradnje, smo mi z investitorjem in z projektanti skoraj uskladili čisto vse. Tako da, če kdo izjavlja, recimo, se ni tisti, ki so še zmeraj lastniki
številke, ne, da z nami ni prišlo do konca, to ne drži. Manjka, mislim, da manjkalo samo po metra višine, kar pomeni, da bi lahko objekt poglobili, vse to, kar je bilo predvideno in bi se to lahko izvedlo. Tako da z naše strani so bile vsi ti napori narejeni in pa tudi izvedeni. Zdaj, to, kar je bilo predlagano, pa ni bilo usklajeno, oziroma kar smo predlagali, da se ne more urediti, piše v nadaljevanju, zato tega ne bom ponavljal. Treba povedati še nekaj. Ne? To, kar smo dobili z novim zakonom, oziroma s popravkom zakona, da se da tisti objekti ali pa območja, ki imajo status kulturnega spomenika in ga želi občinski svet spremeniti, se pravi, gre za tiste, ki že imajo status in se mi s tem ne strinjamo, neko zakonna služba ga ni možno spremeniti, ker sicer bi se nam zgodila erozija vsega tega, je pa seveda predvsem pri tistih primerih, oziroma tudi v takšnem konkretnem primeru, recimo kot sem povedal Dobija vas, če seveda ugotovimo strokovno, da je zadeva upravičena, da nima več statusa kulturnega spomenika, seveda potem se ta zadeva da izvesti. Seveda tisti, ki pa imajo zaenkrat status dediščine, teh šest, ko sem zelo povedal, ne, pa seveda je pa na vaši odločitvi, da ali spremenete teh šest zraven ali pa ne, kakšna bo vaša odločitev, seveda za nas obveza. Ne, seveda, mi smo strokovno svoje stvari povedali in temu je potem tudi tako. Zdaj, še mogoče bi zvezi za samo vsebino odloka povedal nekaj, jaz sem tu noter našel nekaj slovničnih napak, nekaj so naša krivda, ali pa mogoče tudi ne, namreč vsi ti objekti so vpisani v ta registar, kot sem že povedal, in imajo svojo evidenčno številko in seveda kolegi in kolegice, ki je delajo na ministrstvo, seveda so vpisovali imena krajev, tako kot se jih pač oni mislili, da jim ime. Vi pa imate recimo primere, videl sem sam, Zelen breg se piše na razen, zato je to popraviti. A pa recimo Tolsti vrh pri Ravnah na Koroškem je treba v celoti, ker mislim, če že ščitimo kulturno dediščino, ne potem je treba tudi ta krajevna imena navesti, tako kot jih imate vi, oziroma kot jih je država razglasila, oziroma tam, ko so pač navedene in je treba pač to popraviti. Potem se vam je zgodila, no mislim, ni bila napaka, ampak za ta grad Grinfels, ki smo ga zdaj le na koncu našli, on spada med arheološko dediščino, se pravi ne v stavbno, ampak ga treba potem, če boste pisali, umestiti v to zadevo, da ne bo napaka. Potem, zdaj mi smo imeli neke debate okoli tega spomenika Franjo Malgajo, ne, ki ste ga predstavili novo lokacijo, zdaj to ime, ki se noter pojavilo, ni bilo čisto z nami usklajeno, ampak ga akceptiramo, tako da to vzamemo, da se lahko uredi. Potem recimo, vse tu imam recimo še ime podkraj pri Ravnah, tega kraja ni, ampak je samo podkraj, recimo take tehnične zadeve in pa še na koncu bi upozoril še na dve zadevi v teh, ko imate napisano v 53. členu prenehanje določb. Zdaj v tistem odloku, ki je bil mest sprejet, niste preklicali onega prejšnjega. Ne? Tada je treba to, zdaj bo vaša statutarna komisija, kaže, imate to ugotovila, da treba vse tiste odloke, ki se vežejo nazaj, uskladiti in urediti. Pa bi še eno zadevo predlagal, namreč ministrstvo za kulturo, ko vi to zadevo objavite v radnem glasilu, potem seveda z zamikom ugotavlja in preverja parcelne številke. Seveda ta zadeva je izjemno živa, preden bo zadeva prišla do konca, se bo katera izmed parcelnih številk že spremenila in mi smo že recimo na primer občine Prevalje predlagali in je bilo tudi kasneje sprejeto, da ko bo ta zadeva tik preden gre v objavo v uradno glasilo, v tem primeru je pre vas menda MUF, ne, ali kakšno drugo glasilo, da še enkrat preverimo parcelne številke, če štimajo, da potem naredimo čisto pis. To pomeni samo tehnične popravke, vsebina se pa na tem segmentu ne spreminja. To bi mogoče bilo zdaj z moje strani, seveda za ostale stvari, kolikor bom vedel, bom odgovoril. Zdaj dejstvo je, da poznam vse lokalitete teh objektov, ki so že kar nekaj časa, tudi večkrat sem nekatero obiskal, dokoliko bo pa treba, bomo pa tudi kakšno zadevo dali še pisno od sebe, pa bo potem do drugega branja zadeva pripravljena in da bo potem lahko pojasnjena. Še to, kar je bilo povedano, ne seveda, pa jaz tudi izkoriščam to priliko, namreč srečujemo se predvsem z velikimi problemi sofinanciranja obnove kulturnih spomenikov, čeprav seveda v ustavi piše, da je to država dolžna, pa na občinski, mislim, lokalni ravni občine, nekatere občine se odločajo in imajo nekatere postavke v občinskih proračunih, ampak dejstvo je, da v zakonu navedeno, da za kulturne spomenike so dolžni skrbeti lastniki, ampak za nekatere je to preveliko breme. Znamo samo vašo strojno, recimo v domačiju Janeš, ne, zato seveda smo mi iščemo rešitve, da bi v primeru, da bo nepremičninski zakon sprejet malo drugače, nekaj ta prejšnji, ki je bil na našo pobudo sprejeta, pač zadeva, da se kulturne spomenike oprosti, ampak tisto, kar je potem prišlo na plano, je bilo nekaj drugega, kot pa tisto, kar smo mi želeli, ampak brez
ko bi temu rekli, strateško pripravljene, mislim, neke dolgoročne ureditve, sofinanciran nove kulturni spomeniki, se ne znamo predstavljati, da bodo ti ostali pri življenju. Predvsem se to tiče tiste naše stavbne dediščine, ki je pravzaprav najbolj na udaru, kajti lastniki sami tega ne zmorejo. Zato seveda, ko pravim, če bo prišlo do spremembe, pač apeliramo, da se ta sklad nekako ustanovi in da pridemo do nekega sistemskega virjenja dolgoročnega, ne pa to, kar imamo danes do jutri, oziroma pravzaprav nimamo ničesar trenutno. Ministrstvo za kulturo nima dobenih razpisov in tudi kulturna dediščina je spadla iz evropske perspektive do leta 2020. Hvala. Hvala, gospod Štajnbacherju. Pred samo razpravo občinskega sveta še dva odbora. Najprej odbor za kulturo in šport. Prosim predsednico gospod Urško Vezonik. Lep pozdrav in hvala za besedo. Odbor za kulturo in šport je na svojo četrti seji obravnaval predlog odloka o razglasitvi kulturnih spomenikov lokalnega pomena na območju Ravne na Koroškem in predlaga občinskemu svetu občine Ravne na Koroškem, da ga v prvi obravnavi sprejme. Pa še predlog, ne, če bo te spomenike, bi bilo prav označiti. To pa je moj predlog. Hvala. Pa še predsednik komisije za tudi normativno pravne akte, gospod Halilovič, prosim. Hvala. Komisija za statut in normativno pravne akte je obravnavala predlog odloka in ugotavlja, da je predlog pripravljen v skladu z zakonodajo ter primeren za obravnavo na seji občinskega sveta. Hvala, gospodu Haliloviču. Odpiram razpravo občinskega sveta. Podžupan Vrhovnik, prosim. Hvala lepa. Torej, želel bi v razpravi podati nekaj konkretnih predlogov k samemu predlogu tega odloka o razglasitvi kulturnih spomenikov lokalnega pomena na območju naše občine. In sicer bi se najprej dotaknil tega člena 14, ki govori o zadnji arheološki najdbi pri nas, to je ta grad Grimfels. Namreč gre za območje, ki je sicer pokazalo, da se tam nekaj nahaja, vendar kaj več o tem ne vemo, ker izkopavanja niso še bila urejena. Vemo pa, da je na tem območju tudi nek širši javni gospodarski interes za gradnjo tudi drugih objektov. Zato bi predlagal, da se ta varstveni režim, ki je opisan v tem 14. členu, nekoliko dopolni. In sicer v tretji alineji, ki piše, da se v zemljišča posega le izjemoma in sicer v procesu znanstvenega preučevanja ali v primeru druge javne koristi bi dodal še ter gospodarske dejavnosti večjega pomena za občino, torej v primeru, če so izčrpane se druge prostorske možnosti in tako naprej. In pa potem naslednja alineja, ki govori o strokovnem vzdrževanju in obnavljanju vseh neokrnenih prvin arhitekture, po načelu ohranjanja izvirne tlorisne in konstrukcijske zasnove, lege in materialu, bi še nekako smiselno dodali, ukolikor je seveda to smiselno oziroma, da se ohranijo prvotni elementi, vendar ne nujno v celoti zaradi vseh teh interesov, ki so našteti v prejšnji alineji, torej širši javni interesi, gospodarsko in tako naprej. Splošno gledano na celoten odlok, pogrešam določene kulturne spomenike, ki jih imamo v občini, pa jih tukaj nisem zasledil. Verjetno obstajajo kakšni zakonski razlogi, da jih ni. Če teh razlogov ni, potem bi jih morda bilo smiselno dodati. Pa če se najprej morda dotaknem spomenikov NOB, ki jih imamo kar precej v naši občini, jih je v tem odloku sicer nekaj zajetih, vendar ne vsi v celoti. Zato bi predlagal, da se v sam odlog zajamejo tudi vsi preostali spomeniki NOB znamenja plošče, ki jih imamo v naši občini. Prav tako imamo v naši občini tudi Rupnikovo linijo, torej gre se za neko območje, ki je širše v naši občini in nekako še vedno skozi vsta čas čaka, kaj se bo s tem dogodilo, kar precej teh objektov imamo. Potem so se v zadnjem času pojavili tudi plošče in znamenja iz obdobja osamosvojitvene vojne iz leta 1991,
predvsem glede skladiščenja orožja pred in pa med osamosvojitveno vojno, ki so nameščene na večjih objektih po občini. Potem imamo tudi druge plošče, kot je recimo v trgu plošča Jovo za Punžiču, potem spomenik Prežihovemu Vorancu, ki se nahaja v Grajskem parku, prav tako litopunkturni spomenik, tudi spomenik Prežihovemu Vorancu na Prežihovi bajti, potem pred upravno zgradbo železarne Ravne se nahaja spomenik Francu Leskovšku Luki, zaslužnemu za to, da je železarna ostala tukaj v naših krajih, prav tako v bližini spomenik samoupravljanja. Na objektu laboratorija železarne Ravne se nahaja relief, ki je prav tako kulturni spomenik, in pa pogrešam pravzaprav v celoti štavharije oziroma personal v tem odloku, vse v tistem delu, ki bi naj ostala avtentičen, takšen kot je. Najbrž so razlogi, zakaj vsega tega ni, verjetno je teh kulturnih spomenikov v naši občini še več. Sam razmišljam, da bi nekako vsi ti sodili v ta naš odlok, torej kot nek trajen spomin za bodočnost in seveda, da ne bi izginili iz našega obličja. Hvala. Hvala, podžupanu Vrhovniku. Prosil bi strokovne službe, oziroma gospod Štobahra, da se nekaj pišete ta vprašanja, pa da skušamo danes to razrešiti. Prosim, gospod Oder, se prijavljajte k razpravi. Pozdravljeni. Da ne bo pomote, podpiram predlog odloka o razglasitvi kulturnih spomenikov, ker mislim, da je prav, da se naša dediščina poskuša v celoti ohraniti tudi za naslednje rodove. Tudi sam sem lastnik takih dveh hiš in imam kar veliko prakse s tem. Vseeno pa hočem, da se vsem nam občanom, ki se nas bo ta odlok posprejeti dotaknil, še bolj objasni naslednje. Kaj pomeni za posameznega lastnika zaščitene hiše omogočanje ter dostopnost javnosti? Razumem, da si bo imela javnost pravico ogledati zunanjost hiše, mene pa predvsem zanima, kako bo z ogledom notranjosti. Ker se za spomenik lokalnega pomena ponovem razglasi naselbinsko naselje Čečovje, prosim, da se prebivalcem Čečovja oziroma lastnikom nepremičnin le tega v celoti in brez skrivalnic povsem jasno pove, kaj bo to za njih v prihodnosti pomenilo. Ali bo lastnik stanovanja na Čečovju po lastni presoji in izberi lahko še zamenjal dotrajana okna? Ker vem, da se je kar nekaj stanovalcev uredilo v preteklosti balkone, me zanima, ali jim bo tudi v prihodnosti dozidava balkona omogočena. Zanima me tudi, ali bo možno, ko bomo odlok sprejeli, poseči za nazaj v že izvedena dela na stavbah. Tu mislim predvsem na različne barve oken na blokih, različno pobarvane lože, različne izvedbe nadstreškov. Prav tako bo najbrž v prihodnosti vprašljiva tudi morebitno gradbeno delo v zvezi z dodatnimi parkirišči, ki vsi vemo, da so na Čičovi potrebna. Prav tako pa me zanima, zakaj je izveta iz tega odloka zgradba občine Ravne. Hvala. Hvala, kot rečeno, že prej prosim, za to so res konkretna vprašanja, da odgovorimo potem danes pri prvi obravnavi. Glede Čečovja, sem mogoče moja pripomba, če ste natančno poslušali gospoda direktorja Čečovja, seveda ni še spomenik. Spomenik postaja, če bomo sprejeli ta odlok, Čečovje je varovana dediščina. In seveda bomo, bi rekel, Čečovčanom, če lahko rečem bolj ljudsko, no, zagrenili ali pa, če rečem bolj, naložili odgovorno za varovanje kulturne dediščine s tem odlokom v večji meri, kot imajo pa zdaj. Tudi jaz upam, da bo neka razprava med svetniki v Čečovju, da potem vemo, kaj storiti do druge varovnave. In tudi gospod Oder je konkretno vprašal par stvari ravno za Čečovje. No. Prosim, gospod Škafar. Jaz bi mogoče tule repliciral gospodu Steinbacherju, ki je govoril o Javorniku, da je pač njihov zavod naredil vse, da bi se lahko gradnja začela. Lejte, jaz mi rad počel, pan, sem tule sedel v te zgradbi na vrhu z vašemu direktorju, nek se že piše, sem pozabil, strokovni sodelavci, in sem takrat prosil, se rekel, ne komplicirajte preveč, sedaj so, bom rekel, leta zlatih krav, kapitala je dovolj, denar je dovolj, imamo krasno, čudovito možnost, da grad Javornik rešimo. Pa je bilo na načelni ravni vse urejeno, v redu, ampak
postopki, zadeve, vaša kompliciranja, strokovna, so se vlekla, vlekla in kar se je zgodilo, svet se je zlomil. To je to. Toliko vašemu tistemu, da vi ste vse naredili. Sveda ste naredili, ampak kaj je že vlak odpelo? Bolj mogoče še, jaz mislim, da moramo mi slediti temu, da zaščitimo kulturne spomenike, nekaj treba vedeti. Občine ravne teh kulturnih spomenikov nima veliko. Slovenija kot taka jih nima veliko. Treba je vedeti. In zaradi tega smo včasih mogoče do teh stvari bolj kritični, določene zadeve poskušamo zaščititi zaradi tega, ker je to treba dejansko ceniti. Naša kulturna dediščina je, kakršna je, napram, bom rekel, eni Avstriji, Mađarski, Češki, seveda osiromašena, pa če kakarkoli že je. Bili smo pač narod hlapcev, to je treba povedati, to je treba povedati, nismo imeli veliko bogatinov in tudi se je teh stvari malo manj delalo. No. Zaradi tega pa jaz mislim, da mi nikako ne smemo slediti temu, kar je gospod Vrhovnik rekel, da moramo tam, kjer bi prevladal širši javni gospodarski interes. Veste, kapital je vsega mogoč. Kapital lahko danes podre Ljubljano, če mu to dovolimo. Kapital lahko podere Budimpešto, če mu to dovolimo. Se pravi, širši gospodarski interes, to ne spada noter, niti slučajno ne. Bomo pa že kje drugje. Ker drugače mi postimo kapitalu, da lahko zajada z vsemi platni, potem bo porušil vse, kar mu ne odgovarja. Poglejte, Maroko, kraljeva mesta, čudovita. Dunaj, mestno jedro, krasno, prekrasno. Pariz, Budimpešta. Dubrovnik, si ga poznamo, stari del, čudovito. Sveti Štefan, Jemen, kjer se zdaj koleje pobijajo. Sana, fantastično krasno mesto, Škofja Loka, naš biser slovenski, Ljubljana, stari del, po potresu smo ga obnovili, ne vem koliko je zdaj, 120 let od tega, kar je bil potres. Lepo ponosni na njo. Praga, to je zame najlepše mesto na svetu, čudovito. Potem pa tu potegnemo sporednico s Čečovjem, pa kaj smo norci. Poslušajte, mene nekdo ponižuje to. Jaz nisem se rodil danes, jaz potujem po svetu, jaz vem, kaj se dogaja. Jaz vem, da ljudje, normalni ljudje, ljudje, ki ščitijo svojo kulturo, svojo zgodovino, ščitijo svojo, bom rekel, stavbno dediščino, kulturno dediščino, kar je prav. Ampak da mi eden reče, to je pač nek blok, ki je bil po švedskem vzoru grajen, potem so ga pač Jugoslavije neki gradili naprej, zaradi tega bomo mi Čečovje zaščitili. In neko navadno naselje, ki je mogoče lepo, prijazno, vendar, če se bomo pa igrali tako daleč, da bomo rekli, da je to za zaščiti, da je to kulturna dediščina, potem pa res ne vemo, kaj je Škofja Loka, potem pa ne vemo, kaj je naša cerkev svetega Egidija in ta ožji del trga. Mislim, toliko jaz, zakaj to govorim, ker apeliram na vas svetnike, da Čečovje iz tega odloka izvzamemo. Vse mogoče bo prišel čas, da bomo to razumeli, ampak trenutno jaz, to je ponižovanje mene, osebnosti in tudi vseh, ki na način imamo radi našo kulturno dediščino. Čečovje to noter enostavno ne spada. Pa upam, da bomo vse v tem delu toliko, da bo župan predlagam, pač da predlagaš tak sklep, da se ta točka, ne vem, kjera že je v tem delu, da se Čečovje vzame. Pa še nekaj je treba reči, da mi moramo biti pošteni do zgodovine. Do zgodovine, ki jo poznamo, ki je zapisana in za njo vemo. Kulturni spomenik Franja Malgaja. Spomenik Franja Malgaja ni avtentičen. Mi vemo, da so ga zaminirali, da so ga razbili. Razletel se na tisoč koncev. Nekdo je v nekem delu naše zgodovine zgodbo izrabo, izkoristo in je naredil drugačen spomenik. Jaz mislim, da moramo reči, spomenik Frana Magaje, resnično naša kulturna dediščina, na to dediščino, na ta del zgodovine mora biti ponosni, vendar mora biti avtentičen. Tisti, ki so ga postavili Frana Magaju, niso naredili tak spomenik. Mi moramo reči tam, tako smo rekli, da moramo naredili park zgodovine, park mogoče, bom rekel, naše bližnje zgodovine, prve svetovne vojne, druge svetovne vojne in še časa in tam mora biti, bom rekel, park vseh teh stvari. Jaz apeliram na strokovne službe, na strokovne službe in tudi države, da se ta spomenik spravi v prvotno dejstvo, kakršne je bil in da se tam tudi postavi nov spomenik, bom rekel, obeleži NOB-ja.
potem je to prava zadeva. To, kar je pa tam, je pa skorpucalo. Hvala. Hvala, gospod Škafarjo, za razpravo. Vprašanja ste si strokovne službe države in občine pisale. Prosim. Naprej, gospod Halilovič, potem gospod Gašper, gospod Plevnik. Hvala. Komisija za statut je obravnavala vsebino tega pravilnika. So se tudi pojavile ne dileme, dvomi, vprašanja, pomisleki, predvsem glede Javorniškega gradu. Veste, da s sprejetjem tega odloka izničujemo pismo v nameri glede renoviranja tega gradu. Želim pač opozoriti na določene stvari, s katerim ni prav, pa niti ni dobro, da se občina zapira v okvire in temelje za transparentnost lažjega odločanja pri kvaliteti boljšega življenja ljudi in občanov v občini Ravne na Koroškem. Druga stvar, seveda, ki se je pri meni tudi porajala, moj um, gospod, pač ne dovoljuje takega širokega razmišljanja kot pri vas, da Čečovje opredelimo kot območje kulturnega varstva. S tem omejimo, mislim, da je gor skoraj 3000 ljudi, leto vsak prekop ceste, vsaka adaptacija pločnika, vsaka fasada, vsako okno, vsaka balkonska ureditev, vsaka streha, vsak dimnik, vsako drevo, za vsako to stvar bo je potrebno posebno dovoljenje, posebno obravnave, posebno odločanje. In čemu je to potrebno? In tretja stvar, ki me tudi zanima, pa bo prizadelo vrtičkare, to je kolega opozoril na, gre za varovanje območja Pigla, tam imajo zdaj krajani vrtove, pa nelegalno postavljene ute. To vem, da bo še kar revolt po občini Ravne, ko bo sprejet odlok, da bojo mogli te nelegalno postavljene ute odstraniti, ampak s tem posegamo tudi v to dilemo, da ljudje na tem območju ne smeli več uporabljati teh vrtov. Mi pa pravimo čim več rekreacije, čim več v naravo, čim več samo oskrbe. S takimi stvarmi seveda se oddaljujemo daleč od tega, da bi postali občina prijazna ljudem. To je samo za intermezzo. Hvala. Hvala, gospod Haljeviću. Gospod Gašper, prosim, za razpravo. Hvala za besedo. Glede seznama objektov, ki naj bi jih v občini Ravne razglasili za kulturne spomenike lokalnega pomena, imam nekaj pomislekov. Strinjam se, da se za kulturni spomenik razglasijo arheološka najdišča, stavbna dediščina, cerkve, kapelice, renesančni dvorci, gradovi, posamezne hiše, značilno arhitekturo, starotrško jedro in tako dalje. Pomisleke pa imamo v predlogu, da bi se kot kulturni spomenik razglasilo naselje Čečovje, kar pa se mi zdi nesmiselno. Strinjam se, da gre za izjemno kompozicijsko uglašenost naselja in zelo posrečeno kombinacijo več stanovanjskih stavb, stolpnic in zelenic, ampak ali ne bi s tem, ko bi Čečovje razglasili za kulturni spomenik tamkajšnjim prebivalcem, otežili življenja, predvsem kar se tiče obnavljanja stavb, obnavljanja stanovanj, saj je tako, ko je nepremičnina pod spomeniškim varstvom, za vsak poseg potrebno pridobiti soglasje Zavoda za varstvo kulturne dediščine, kar pomeni, da se zakomplicira že pri menjavi oken, kaj šele pri obnovi fasade, izdelavi frčade, sprememba strehe in tako dalje. Posledično se to lahko odrazi tudi na zmanjšanju interesa po nakupu nepremičnine v tem okolišu, kar bi pomenilo še dodatni krč na že tako togem in lenem nepremičninskem trgu v naši regiji. Vemo, da je Čečovje starejše naselje in so mlajši priseljenci vsekakor zaželjeni. Zato strokovnim službam in županu predlagam, da poskušate doseči dogovor z Zavodom za varstvo kulturne dediščine, da bi naselje izuzeli iz tega seznama na nivoju občine, pa bi morda sprejeli odlok na lokalnem nivoju, v katerem bi na nek način morda zaščitili prvinskost Čečovja. Hvala. Hvala, gospod Gašper, za razpravo. To Čečovje je 43. člen, gospod Škafar, prosim. Ja. Glejte, če bi bilo Čečovje staro 300 let,
300 let podobno mestnemu jedru. Zgradba naselje, bom rekel, staro naselje kot Škofja Loka. Jaz ne bi bil nič proti temu, ničesar. Ljudje pač živijo v takem okolju, to pač prinese sabo določene obveznosti, stroške in tudi probleme. Se pravi, pa moramo enako, kar govorijo zdaj gospa Gašper, moramo reči tudi za tiste stanovalce, ki živijo v mestnem jedru, ki bodo spadli pod to spomeniško varstvo, pa bi vse te probleme imeli. Ni pomembno to. Čečovje enostavno ni naselje, po mojih kriterijih, ki bi si zaslužilo kulturno spomeniško varstvo. O tem govorim jaz, moja percepcija, lahko se motim, je to popolnoma nekaj drugačnega. Takih naselij, kot je Čečovje, je v Sloveniji, v svetu ogromno, tisoče, sto tisoče, pa nekakih zaščit. O tem jaz govorim. Se pravi, ne sme biti to, bom rekel, neki čustvena zgodba, če stanovalci ne bojo mogli okn menjati, ne bojo tega mogli, daleč od tega. Ampak jaz ne želim tega reči. Čečovje je enostavno po mojih kriterijih ni naselje, ki bi lahko bilo kulturno zaščiteno. Ni, enostavno ni. Hvala, no to je bila samo replika v utemelitvi, zakaj sta oba proti, no. Mislim se bal, da se ne razumemo. Oba sta proti 43. členu, ampak vsak iz svojih razlogov. Gospod Plevnik, prosim. Ja, hvala za besedo. Zdaj, tule v 28. členu govorimo o gradu Ravne, ne, kjer piše tudi v alineji izvajati množične prireditve. Ne? To je mišljeno v samem parku, ne? Oziroma ob gradu. Že zdaj vemo, da so določene prireditve tam od raznih kulturnih dogodkov do vsega tega. In mislim, da to naj bi šlo ven. Kar se pa tiče, no, nasplošno tak odlok podpiram. Mislim, da je vse preveč površno se lotevamo stvari pri urejanju raznih in obnavljanju kulturnih spomenikov in vsega tega. In mislim, kakorkoli se nekateri ne bojo strinjali z mano, mislim pa, da zavod opravlja svoje delo korektno in naj dobro, da ga imamo, jaz rečem. Da, kar se pa tiče Čečovja, sam sem Čečovčan in vem, da do sedaj, da to Čečovje, imam tudi nekaj teh fotodokumentacije vsega tega, da to, kar je zdaj Čečovje, seveda ni več Čečovje. Ne. To je čebelnjak, to je vsak balkon ima lahko svoje baro, vsak naredi svoja okna in vseeno bi nekje, mogoče nisem za popolno tak rigorozni režim, da se naredi kot kulturni spomenik, ampak vseeno je pa treba malo bolj skrbeti oziroma pristojne službe upozoriti na to, da se temu pristopiti drugače, da ne bo vsak naredil, kar bo hotel, dvignil, kar bo hotel, balkon potegnil, kamer bo hotel. Mogoče bi pa res z temi režimi, ki jih določa ta vpis varstvenega režima, le prispevali k temu. Mogoče bi sam gospod Štajmaher še kaj več o tem dodal. Se pravim, še enkrat, Čečovje je bilo eno lepo naselje, tu se ne strinjam z vsemi predgovorniki, da je zdaj, da bo to zmanjšalo ceno stanovanj, da bo zmanjšalo, ne vem, da bo podražilo adaptacije. Vsej, če se držimo nekih osnovnih kriterijev, ki morajo biti, veljajo za vse druge stavbe, ne samo za Čečovje, apeliram na to, da tudi tu upoštevamo Čečovje, a ne? Ker na vse zadnje bojo nekateri naši zanamci tudi živeli v tem in ne bi rad, da bi to postalo eno barakarsko naselje, razkopano naselje, brez vsakršnih koli premišljenih posegov v parkovne površine in pa v same stavbe, da ne govorim samo o adaptacijah. Toliko za enkrat uprem. Hvala, gospodu Plevniku. Še kdo, če ne bi zdaj, mislim, da se nabralo veliko vprašanj in zelo konkretnih na
člene, številke členov, da morda občinska strokovna služba in državna služba pojasnite svetnikom, kar so spraševali. Prosim, gospod Steinbacher. Ja, hvala za vprašanja. Vidim, da ste prebrali vsebino odloka, ne, in da vas nekatere zadeve zelo žulijo. Ne. Zdaj grem po vrsti, koliko sem si zapisoval, vse tisti, ki ste pač ponavljali iste zadeve oziroma pač na isto problematiko, bom poskušal odgovoriti v celoti. Zdaj, najprej je bilo izpostavljeno označevanje kulturnih spomenikov. Kolikor vem, ste se občine dobile dopis strani ministrstva za kulturo, da treba kulturne spomenike označiti. Nekaj rokov so vam postavili in tudi zahtevali, kaj boste do nekem času storili. Res je, po zakonu je treba to narediti, ampak do leta 2021 je treba vse kulturne spomenike označiti. Sprejeti je bil pravilnik, kjer je to podrobno narejeno, kako to zgleda, za vsako zvrst dediščine je posebej pripravljena osnova, kako se to naredi, tako da tukaj se v tem smislu tako hudo ne modi. Predvsem iz tega razloga, ker smo mi imeli pri prvih poizkusih označanja kulturnih spomenikov velike težave, namreč izvajalci so cene izdelave teh zadev navili do neskončnosti, bi lahko rekli, ne? Tako da sčasoma, ko se bo to ustalilo, bodo ti stroški bistveno manjši in ko bo tak daleč, seveda se bo ta zadeva lahko označila tudi z najsodobnejšo tehnologijo, tako da v bistvu ministrstvo lahko v tem smislu odgovorite, da zdaj ste v fazi sprejemanja odloka in ko bo odlok sprejet, se bo ta akcija speljala, recimo, ko boste imeli sredstva v proračunu, ker jaz seveda sem predlagal, vkolikor je to bil predlog, mislim, zahteva se ni država, ne to država enotno uredi za celo Slovenijo in potem to bistveno manjši strošek, ampak je označanje padlo na breme lokalnih skupnosti. Zdaj, kar se tiče Greenfelsa, ne? Zdaj, seveda, mi, ki se pripeljamo po tej strani, ali pa tudi, mislim, z tej strani, seveda se je zdaj pogled na mestno jedro ravno na Koroškem precej izboljšal, širina struge, meže je precej večja, kot je bila nekoč, ko bo to še ustrezno zaraščeno, boste morali kakšno fasado popraviti. Zdaj pri tem samem Greenfelsu, kot človek se danes, ko sem se pripeljal, seveda so me zmotile tri velike reklamne table, ne, ki jih je treba po mojem čim prej nekam drugam predstaviti in pa seveda tisti element forma vive. Kar se pa tiče seveda tega javnega interesa, ne, kulturna dediščina je javni interes, tudi z ostavo določen, seveda je enako vredno lahko čemu komu drugemu, ampak mi smo z predstavniki investitorje imeli sestanke na to temo, smo iskali ustrezne rešitve in mislim, da smo več ali manj prišli do tega. Seveda najboljše je bilo, če bi to bilo prazno, ne? Ampak glede na to, da bodoča trgovina podpira okolje, ko bi temu rekli, za strojne in pa tega sodnega dela občine, smo seveda v smeri iskanja neke take arhitekturne rešitve, da se potem ta objekt v prostor umesti na ta način, da je ta veduta, nova veduta, ki se je odprla, čim manj okrnjena in da seveda se po samih zemljskih delih izvedajo ta arheološka izkopavanja, kajti mi nimamo dokončnih podatkov, kako velikem obsegu to je in seveda v kakšnem stanju je še, so še ti ostanki. Ko bo to vse skupaj znano, potem samo lahko pogovarjali, kaj je smiselno prezentirati, kaj pa ne in seveda na kakšen način umestiti objekt v prostor. Zdaj, kaj se tiče spomeniku NOB. Zdaj, seveda, naše temeljno in osnovno sodišče je, da seveda se za kulturne spomenike razglašajo tisti objekti in območja, ki imajo, ki so postavljene na avtentični lokaciji dogodka in da seveda so tudi likovno, tudi nek, ne bi rekel presežek, ampak dokaj kvalitetni. Zato seveda ne pije pošto, da bi vse plošče, ki so nastajale, tako razglašali za kulturne spomenike, ker se nam tudi pojavljajo, da imamo za istega človeka, pa za isto, kaj svem recimo rečemo, neko bojno skupino, več različnih spomenikov, ampak izberemo tizija, ki je najkvalitetnejši, če je še recimo kaj sorodnega, damo med dediščino, drugače pa seveda tam, ker imajo občine tega veliko, to veliko bolje, da se to urejejo z nekim drugim odlokom o javnih tehih tablah in tako naprej, ker se ne more biti kulturna dediščina. Zdaj, v zvezi z rudniki, ne, tukaj mi nimamo te informacije, da bi karkoli bilo v tem, ampak rudniki, recimo, če gre za zanimive najde, potem gre bolj za, če ne gre za tehnične ostanke, je potem to bolj naravna dediščina in to sodi bolj v sklopu pod tisti resor. No, tukaj, zdaj, ko sem si po vrsti pisal, so bila vprašanja plošče iz osamosvojitvene vojne. Zdaj, nekako stališče strokovno je, da se mi dotikamo tistih zadev, ki so stare, ne rečemo, 50 in več let, ne, se pravi, moramo počakati, da se bo ta zadeva zvršila, ampak čeprav moram reči, recimo, da mi imamo že nekatere obeležja iz povojnih dogodkov, recimo, ki so danes predmet neke politične razprave že razrešene za kulturne spomenike, med tem, ko te iz samosvojitve pa še nimamo in verjetno še bo nekaj časa moralo preteči, da bomo lahko rekli, ampak tu vidim, da imeli problem zato, ker so te table unificirane, so vse enake, tudi tista obeležja so več ali manj posod enaka, ker sem sam veteran vojne za Slovenijo, to vem, ne, zato potem bomo pač morali počakati na neko kakšno drugačno rešitev.
v zvezi z temi raznimi posamezniki in tako naprej, se pravi, gre za isto zgodbo. Se pravi, če so obeležja postavljena na kraju avtentičnega dogodka in da so tudi likovno kvalitetno delo, potem ja, v nasprotnem primeru pa nekaj sicer je tega ogromno. Lahko pa seveda, kot sem že rekel, to uredite z svojim posebnim odlokom. Zdaj, kolikor vem, Prežihov spomenik pri Prežihovi bajti je zajet v območje spomenika, tako da ta zadeva je urešena. Štauharija je tudi v celoti v novem predlogu, tako da tisto, kar je vmesen popravek, pa popravljeno tako, da je to noter. Dostopnost javnosti. Ja, res je, ne, da piše dostopno javnosti, ampak seveda vsi vemo, ne, da nekateri objekti so dostopni javnosti, se mimo zapeljemo, kakšno znamenje pa kapelca pa vidimo, ne. Zdaj seveda predvsem pa tisti, ki so pa lastniki posameznih kulturnih spomenikov, pa seveda povsem logično, da ne bodo ostali na vratih, a pa dali vrata na stražar, pa pridite pa si poglejte, ne. Se pravi, kadar gre za kvalitetne kulturne spomenike, se pač potrebno na lokalni ravni dogovoriti, na kakšen način in v kakšnem številu bodo ti dostopni javnosti. Seveda lahko se zgodi, da se kdo od lastnikov ne strinja in da seveda ne želi pokazati tega javnosti, to imamo tudi v tujini in seveda te stvari je pač treba spoštovati, gre za zasebno lastnino, tako da seveda ta zadeva je bolj deklarativne narave. Eni pradi pokažejo, ni problema, tako da pač to je od primera do primera različno. Zdaj mi seveda teh odnosa posameznikov v detalje ne poznamo do tega, ampak pravim, eni to za veseljem pokaže in pač potreba zadevo reševati od primera do primera. Zdaj seveda največje bilo pa razprave okoli Čečevja, moram reči, da sem seveda tudi pričakoval. Mi smo Čečevje vpisali v register tam okoli leta 2000, namreč na moč, mislim, na ministrstvu za kulturo so oblikovali delovno skupino, pa strokovno skupino za arhitekturo 20. stoletja. Namreč arhitekti, ne, ki so še živi ustvarjalci, pa tisti, ki se to zanimajo, seveda se ne strinjajo s tem, da se nekateri objekti, ki so kvalitetne stvaritve ali posamezni ali pa celostne urbanistične zasnove, rušijo in spreminjajo. Zato seveda smo takrat začeli z vpisovanjem te dediščine po območju v register ali posameznih objektov ali pa celot in seveda na ta način je tudi Čečevje bilo prepoznano kot kvalitetna urbanistična zasnova. Zdaj, če mislite, ne, da to nič ne vela, vam lahko povem, da tudi jaz sem bil veliko po svetu, ne, sem tudi videl, že mislim, da čez 153 krajev na svetu, ki so nas na UNESCO-jem seznamu in ko sem bil recimo v Belorusiji, Minsko, so rekli, da tudi center Minska bodo zarovali, dali na UNESCO v kulturno dediščino, ker je takšna arhitektura, ki nimam nikjer drugje na svetu. Tako to zgolj za primerjavo. Mi imamo recimo moče, ki mi pokrijamo takšno romantično smeki Kidričevo, ne, ki je res ena taka izjemna rešitev in tudi ta recimo tukaj je z tega vidika, zdaj govorim, kar je stroka povedala in seveda tudi zunanji strokovnjaki, ne, niso bili samo z naše hiše, da seveda Čečevje je takšna zadeva, da se jo je potrebno varovati. Zdaj, kaj pa pomeni to za same stanovalce? Jaz ne vem, ne poznam, ampak predvidevam, da seveda imajo ti objekti kakšnega upravljavca. Ne? In to, kar je gospod izpostavil, eden, ne? Da seveda si ne želimo, da bi zdaj vsak delal po svoje, ker to se nam že dogaja. Mi se ne bomo vtikali, skoliko bo pač ta zadeva dobila status kulturnega spomenika, v to, kako se bodo ljudje zadeve naredili v notranjosti. Vendar te zunanje podobe, se pravi to zasteklevanje, zapiranje balkona in tako naprej, vsak svoje barvo fasade, ne, to pa verjetno je nedopustno, kajti v končni fazi se vam res lahko zgodi, da boste dobili sračje gnezdo. Zdaj, koliko seveda se vi s tem ne boste strinjali, ne, to je pač vaša pravica, ker ta v to območje ima status dediščine, še zmeraj je vpisano v register in ga bomo pač varovali na osnovi predpisov veljavnih prostorskih aktov. Moram pa reči, da pa smo mi v zadnjem času že imeli nekaj zadev, predvsem za sanacijo, toplotno sanacijo oziroma energetsko sanacijo objektov in da smo tukaj sodelovali in nimam informacije, da bi tukaj bili za kakšni posebni zapleti. Res, da so, tudi posod drugod, ker seveda mislim, da tukaj gre za zlorabo, nekateri zadev pa ne strani lastnikov, ampak drugih, ker jih ne bi govoril, ampak vendar le se dajo rešitve najdeti in seveda, če se bomo pogovarjali o prenovi teh objektov, potem seveda želimo, da se ta zadeva v celoti na isti način prenavlja. Ne pa vsak po svoje, kar imamo zdaj recimo primerne. Tako da to je z tega stališča. Zdaj tukaj je bilo vprašanje v zvezi z sanacijo izvedenih posegov. Ne, seveda tisti, ki so bili neustrezno izvedeni, seveda se tudi tako smatra, da ko pride prva naslednja prenova, se pač te zadeve odpravijo in se sanirajo. Zgradba občine, mislim, da zgradba občine nimamo niti v dediščini, se pravi, ne zadošča tem kriterijem, ki smo jih postavili, kaj te kriterije, ki jih imamo na celotni državi približno uravnotežene in seveda tudi na območju, ki jo mi pokrivamo, poskušamo stvari uravnotežiti, ne pa reči, ker zdaj recimo v te občini nimamo benga spomnika, bomo pa kriterije znižali, ne, se pravi, kriterije obstajajo in normativi, tako da ta občina v to kategorijo ne sodi.
Zdaj, zvezi z dvorcem Javornik sem povedal prej. Ne? Do zadnjega smo se usklajevali. Jaz sem bil na zadnjem sestanku še skupaj z predstavniki tukaj. To ni bilo tukaj, pri vas na občini, ampak pri našem zavodu. In se pravim, nismo se uskladili samo okoli pol metra višine, kar je projektantka dopuščala, da se lahko objekt toliko poglobi. Tako da iz naše strani so bili za gradnjo tistega večstanovanjskega objekta izdani pogoji. Se pravi, vse stvari so bile usklajene in seveda, če bi danes prišel takšen projekt na mizo, bi mi lahko izdali kulturno-varstveno soglasje. Ampak seveda do tega ni prišlo, za razloge se pač mi to ne spuščamo. V zvezi z Malgajem, ne, zdaj, če ste prebrali točno, noter v strokovni obrazložitvi pač piše, da je bil spomnik malo prenovljen oziroma da je bilo pač takrat nekaj narobe z njim, predstavljeno na novo lokacijo. Seveda, vkolikor bomo našli avtentično obliko in seveda, če bo postavil interes, se ta zadeva lahko vzpostavi. Ampak ta spomnik ima dvojno, se pravi, eno ima to memorialno vrednost, drugo ima pa to likovno, recimo to estetsko, ne, v katero seveda pa lahko imamo vsak svoje ocene, ampak za enkrat, recimo uporabnost materiala, pa ta zasnova je se skupaj zadoščala, da seveda kljub temu, da je bil predstavljen na novo lokacijo, še zmeraj lahko ima ta status. Pigl. Ne? Zdaj, mi smo z občino dosegli dogovor, ne, da se to moče v prostorskem planu oziroma se je že spremenilo, da bo to dolgoročno park, arheološki park z ustrezno sebino, kar seveda pomeni, da potem ta dejavnost, ki je tu na tem hribu, ne more več obstajati. Zdaj, mi seveda ne bomo preganjali lastnikov, ne, dokaj do tega ne pride, ampak seveda pričakujemo, da potem zameno za to, da bodo dobili kakšna druga zemljišča, ampak tudi, veste, tudi v parkovnih površinah se je možno sprehajati narave in tu je sebina tako velika, da se z ustrezno informacijsko podporo, ki bi temu pač morala slediti, lahko najde tudi kakšne druge vsebine. Zdaj, Čečov je, to smo že povedali. Ja, tu je bil predlog, da se zadeva naredi en odlok na lokalni ravni. Zdaj, tega malo ne razumem, ker ta odlok dan sprejemamo. Ne? Razen zdaj, če se še misli kakšnega drugačnega, ampak en odlok že imate, to je prostorski plan, ki je to enoto urejena prostora že uredil, zdaj sprejemam pač enega drugega, ki se pa donga pravzaprav bistveno ne razlikuje. Ne? Kaj dosti. Ja, to je bilo povedano, grad prireditve. Seveda mi v parkovnih površinah ne prepovedujemo nekih prireditev, sploh takšnih, recimo, ki so krajšega časovnega nastanka oziroma trajanja, tako da seveda te zadeve pač morajo biti urejene, vkolikor od nas praviloma se izvajalci obračajo ali prireditelji na nas, da jim damo pogoje pa soglasje. To se pač tako napiše, da seveda v primeru morebitnih poškodb v parku pač te poškodbe mora odstraniti tisti, ki je povzročil in seveda ne smejo se neki elementi pojavljati tam recimo, da bi škodili drevesnemu sestoju in tako naprej. Tako da teh prireditev mi ne uviramo, seveda smo proti temu, da bi se te odvojile množično za daljši čas, kaj sem 3-4 tedne in tako naprej, to pa se najbolj ne strinjamo. Sem se pa zapisal pa še eno zadevo, na katere pa nišče nič ni vprašal, še smo imeli pa veliko debate z občino, Forma Viva. Ne? Forma Viva, ki imate v vaši občini izjemno veliko, zdaj stališče tudi ministrstva za kulturo je, da za enkrat se ti elementi Forma Vive ne vpisujejo, ker drugače bi mi imeli zdaj poleg tega odloka, ki smo pripravili, še enega daljšega samo za Forma Vivo, ki gre pa samo za bolj likovne kvalitete. Se pravi, samo umestitev prostor ni toliko pomembna stališča vaša kulturne dediščine in smo pač razgovor na občini predlagali, da se ta Forma Viva uredi drugače, z nekim drugim odlokom, recimo, ki pač to Forma Viva posebej ureja, ker ta je različnega časovnega nastanka in je na pač nekih lokacijah, ki so bile izbrane tako ali pa drugače in seveda same lokacije iz tega vidika nima nekega pomena, recimo, stališča vasa kulture dediščine, medtem ko veliko na presoja se pa mi ne spuščamo, ker to bolj sodi v tisto, recimo, neko drugo sfero. Teda ta zadeva se pa da uredi drugače, kajti če jo tukaj zavarujemo, potem seveda bomo mi vrisali ne samo točko, ampak neka večja območja in potem takoj prišli do tega, da so da se lastniki mogoče s tem ne bodo strinjali, ker potem je nekaj varstveni režim. Tako da tukaj ne zahtevamo mi varstvenega režima ta način, ampak vzdrževanje pa te stvari, pa to pa lahko uredite pa na nek drugačen način. Zdaj jaz mislim, da sem to, kar ste vprašali, v glavnem odgovoril vse. Hvala, gospod Štenbahar, za vaša pojasnila. Nadaljujemo z razpravo občinskega sveta. Če ni, predlagam, da se da odlok v prvi obravnavi sprejmemo in do druge obravnave potem razčistimo te vaše pripombe in so tudi z amandmaji. Če bo potrebno, seveda odločamo o drugi obravnavi posamičnih členih oziroma spremembah členov. Torej, predlagam sklep. Občinski svet občine Ravne na Koroškem sprejme odlok o razglasitvi kulturnih spomenikov lokalnega pomena na območju občine Ravne na Koroškem v prvi obravnavi. Kdo je za? Kdo je proti? Nič proti, ugotavljam, da je sklep sprejet. Odlok potrjen. Se zahvaljujem gospodu Štenbaharju. Vidimo se najbrž na drugi obravnavi. Naslednja točka dnevnega reda.
torej sedme ni, je omaknjena, je po vrsti 8 številčena, drugače pa sedma. Torej, predlog spremembe cen storitev obveznih občinskih gospodarskih javnih služb oskrbe s pitno vodo in odvajanja komunalnih in padavinskih odpadnih vod s 1.5.2015. Tu bi prosil za uvodna pojasnila vodjo urada za razvoj investicije gospoda Medveda, pridružil pa se nam je tudi direktor EKP-loga, gospod Štefan Šumah, vaš bivši kolega, ki ga tudi pozdravljam v naši sejni sobi. Sam uvodoma bi sem to dodal, no, da razprava o predvsem drugi točki, torej bioloških odpadkih, cenih bioloških odpadkov je bila v juniju 2014. Leta in takrat se ne boš tisti, ko ste bili svetniki, spomnite, jaz zavzel stališče, da bomo sada cene obravnavali enkrat na leto, cene komunalnega podjetja, kot je v skladu z uredbami, katerih bo govor o najbrž nadaljevanju, kot seveda obravnavamo enkrat na leto določene druge cene in pred vami je torej ta redna letna obravnava cen in kot boste videli, seveda glede na stroškovnik v skladu z metodologijo in pa laboratom, ki ga izdela JKP-log, gre do nekatere cene dol, torej se znižujejo. Med tem predvsem, ko pa pri drugi točki dnevnega reda, no, ki je na isti metodologiji, pa žal predlagamo povišanje cen bioloških odpadkov. Torej, prosim, gospod Medveda, za točko, torej smo pri točki 8, ne pri točki 9. Še. Hvala. Torej, za javne službe odvajanje in čiščenja pa oskrbe s pitno vodo, pa odvoza smeti oziroma ravnanja z greznicami. Zdaj, če se spomnite, je ta točka zdaj na dnevnem redu tretjič, odkar velja uredba o obvezni metodologiji za določitev teh cen. Prvič mislim, da smo obravnavali leta 2010, takrat se je uvedla ta struktura cene, ki zdaj velja razdeljena na omrežnino in na stroške same storitve. Potem se je seveda ta uredba spremenila. Bistvo je bilo, da smo takrat morali zaradi velikosti števcev naredeno spremembo, da smo bloke obremenili drugač, kot je bilo sprvotno uredbo predvideno in je seveda takrat bilo treba malo daljše obrazložitve k tej točki. Sedaj v tem trenutku je pa seveda ta predlog oziroma ta elaborat izdela na povsem isti uredbi, v tem času spremembe ni bilo, s tem, da smo seveda prvič obravnavali zgolj tisti del, ki predvideva ceno za naprej, ker v bistvu poračuna za nazaj ni bilo možno narediti. Zdaj v tej uredbi je pa seveda ta cena sestavljena v bistvu iz dveh delov, iz tistega vpliva, kar se poračuna za zgodovino, to pomeni, kako se je tista cena, ki je bila sprejeta prejšnjič, kako se je v praksi izvajala, kak je bil rezultat poslovanja pri javnemu podjetju in seveda vključena je tudi projekcija količin in te storitve za naprej, izračun je pa seveda ta predlagana srednja vrednost. Tu bi rad povedal, da poleg poslovanja komunalnega podjetja na tem segmentu je pomemben tisti del, kar je občina v tem vmesnem času naredila za svojo infrastrukturo. To pomeni, da smo mi, seveda, ker vlagamo, smo nekoliko povečali vrednost infrastrukture, kar se pa seveda pri obračunu amortizacije pozna in zaradi tega bo tudi najemnina do komunalnega podjetja v naslednjem letu malo višja, zaradi tega bomo seveda bo cena omrežnine večja, mi bomo pa seveda v proračun dobili več denarja za obnove pa popravila obstoječega omrežja. Tek bi jaz smo za uvod. Hvala. Hvala. A bi direktor želel dopolniti že pri uvodnem poročilu predstaviti svetnikom torej predloga, tu je pravzaprav večinoma znižanje cen? Tu gre ja za znižanje cen, recimo skupno znižanje cene vode za štirčlansko družino pri poprečni porabi vode 15,2 kubika po osebi se zniža za 3%. To pa predvsem zaradi tega, ker če pogledate tabelo, omrežnina se zniža za 1%, to je ta del, ki gre občini,
vodna povračila so itak določena od države, vodarina, ki pa ostane komunali za upravljanje storitev, pa se zniža zaradi poslovanja za 5%. Odvajanje komunalne in padavinske vode, tam se tudi malenkost zniža cena, je pa nova storitev, to je pa storitev greznic, kjer obstoječe greznice so ljudje itak dolžni zdaj po uredbi dati prazen enkrat na 3 mesece, enkrat na 3 leta, te mi odpeljemo na čistilno napravo v Slovengradec, ker se pač to očisti in se zdaj zaračunava ljudem enkraten strošek. Tule pa je predlog, da bi se uvedla cena storitve, kar je tudi po uredbi, da bi se jim mesečno obračunavalo in bi bil strošek na 3 leta, v bistvu ta močen strošek bi odpadel. Je pa podobna cena stroška mesečnega, kot bi bila, v bistvu se ta strošek na 3 let razdeli mesečno. Je pa to tudi, se pravim, po uredbi. Enako bo veljalo, ko bodo takrat mogle se montirati male čistilne naprave, tudi takrat bojo recimo obvezna čiščenja, praznjenja malih čistilnih naprav, mislim, da to je pa celo bo, da bo na 2 leti. In bomo tudi takrat predlagali, da se ljudje vključijo v to, da nimajo enkratnega stroška močnega. To je na kratko. Hvala. Hvala gospodu Šumaho za to uvodno poročilo. 2 odbora, in sicer odbor za komunalno in stanovansko gospodarstvo, predsednik gospod Kacil. Prosim za vaše poročilo o sklepih pri tej točki. Lep pozdrav prisotnim, hvala za besedo. Odbor je obravnaval in prilagal občinskemu svetu, da ga spreme. Hvala. In pa še odbor za proračun in finance, predsednica gospa Gašper. Hvala. Tudi odbor za finance in proračun je obravnaval elaborat o oblikovanju cene izvajanja storitev obveznih občinskih gospodarskih javnih služb, varstvo okolja za oskrbo s pitno vodo, odvajanje komunalne in padavinske odpadne vode in storitev vezane na greznice in male komunalne čistilne naprave, ter predlaga občinskemu svetu, da spreme predlagane cene, ki so razvidne iz te priložene tabele v gradivo. Hvala. Hvala. Izvolite. Razprava občinskega sveta. Če ni, predlagam sklep, pa če dovolite, jaz ne bi bral tabele. No. Mislim, da je vsem jasna tabela iz gradiva, žal jo nimamo na ekranu. Predlog sklepa se glasi. Občinski svet občine Dravlje na Koroškem sprejme cene obveznih občinskih javnih služb, varstva okolja za oskrbo s pitno vodo, odvajanje komunalne in padavinske odpadne vode in storitve vezane na greznice in MKČN, ki so razvidni iz naslednje tabele s 1.5.2015. Cena storitev voka s 1.5.2015 v evrih brez DDV, kot je navedeno v tej tabeli. Kdo je za? Kdo je proti? Nič proti. Zatavljam, da je sklep sprejet in potrjene nove cene, ki so šle tokrat na vzdol. Zdaj pa sva manj priljubljena točka, oziroma manj ljuba, 9. točka, po gradivu berem, 9. točka dnevnega reda, predlog za spremembo cene zbiranja bioloških odpadkov s 1.5.2015 in zopet prosim oba poročevalca za uvodno poročilo pri razpravi na občinskem svetu. Tu gre pa cena gr. Ja, hvala. Pri te zadeve so da pravne podlage, pa ta uvod bolj ko ne enak, je pa zgodba malo drugačna, ker je delno vezana na firmo Kocerot, na dogovarjanje med 4 komunalnimi podjetji v preteklosti, oziroma takrat, ko so prvi to ceno oblikovali in očitno, kakor se iz obrazložitev vidi, so se naredili neke nepravilne oziroma napačne ocene predvidevanje in je zaradi tega seveda prišlo do tak nizko zračunane cene, kar je seveda našo podjetje pripeljalo do izgube. Je pa seveda ta točka se že veliko nekaj časa se pripravila za sprejem na občinskem svetu, drugače pa bo bolj podrobno te mehanizme razložil direktor. Ena stvar je še tu, da se dokončno umika cena na osebo,
ker jo država na vsak način hoče prepovedati, tu se zdaj seveda mora cena oblikovati na kilogram in se potem na uporabnika preračuna po normativih, kar vam bo tudi direktor obrazložil, na kak način seveda so pri svojem poslovanju prišli do teh razmerij. Hvala. Hvala, kot rečeno, je to predlog, ki smo samo dolgo upirali. Prosim, svoj direktor. Pozdravljeni. V letu, še enkrat, v letu 2013, ko so se delale kalkulacije cen skupnih vseh štirih komunal, to je bilo na začetku leta 2013, ni bilo niti, zdaj treba je ločiti zbiranje in odvoz komunalni teh bioodpadov, je obvezna gospodarska javna služba predelava, kar jo pa vrši kot Cerod, je pa ni obvezna gospodarska javna služba. In on, naše cene grejo v potrjevanje občinskim svetom njegove, kot tržna dejavnost pa potrjuje skupščina. Ampak on nam zaračuna predelavo javno-komunalnemu podjetju. In mi v prvi fazi tega, mi sicer smo naredili, dokaj naša komunala je naredila dokaj točno kalkulacijo, se je malenkost razlikovala od obstoječe. Žal pa so pa naprej, ker to je popelo to sprejemanje cen komunala Slovengradca, pa kot Cerod so že iz napačnega izhodišča izhajali, da bojo vsi vključeni in so pač stroške delili z vsemi prebivalci. Ne. Na območju ravnih je recimo 40% vključenih. Ta že v osnovi so narobe zračunali. No pa so začeli še pa zaračunavati na sicer samo polovico, ampak vseeno je bilo to na letni ravni cirka 70 000 evrov obdelave, ki je nekje, niti nismo bili recimo obveščeni o tem, da bo to zaračunavano. In smo imeli v letu 2013 tudi iz naslova tega dela izgubo. Lani je bilo iz naslova zbiranja in odvoza bioodpadkov ter predelave, ki nam je zaračunaval kot Cerod približno 120 000 evrov izgube, kar bote dobili tudi v letnem poročilu. Sicer firma kot celota je poslovala pozitivno, ampak to je bil tak res ogromen minus. Zato smo mi že lani na začetku leta 2014 pristopili k preoblikovanju cen in je prva cena predlagana 1,39, zdaj govorim vse, ko pride strošek na osebo. Predlagana cena je bila 1,39 evra na osebo. Ostale komunale, tri, so jim cene brez problema sprejeli lani marca, razen nam. No, zdaj letos je tudi, so že ostale tri občine potrdile to ceno evro 22 na tono. S tem, da se pa vmes še to zgodbo, da če rečem, je kot Cerod, ko nam prej ni zaračunal polno ceno po teži obdelave, od letos naprej začel še pa zaračunavati polno ceno. Ta, recimo je še to nekih, takle po grobih kalkulacijah, začetnih 20-30 tavžen dodatno stroškov, ki pa tudi niso recimo zajeti. Mi se bomo, že delamo ukrepe, da pa se bomo pa čim bolj prilagodili, pa čim bolj še racionalizirali to, da bi šlo skozi z to obstoječo ceno. Ker če bi se pri tej ceni držali popolnoma enake analogije kot pri prejšnji ceni, ko smo mogli ceno znižati, bi prišla tudi cena zdaj nekje 2,5 evra na osebo. Tako da no, naša predlagana je pa 1,22 € preračunano iz kilogramov na osebo. Hvala. Hvala. Gospod Šumaho, VD direktorja komunalne, pa sem na roje prebral. Zopet dva odbora, odbor za komunalno in stanovanjsko gospodarstvo, predsednik gospod Kacilj. Hvala za besedo. Na isti seji smo obravnavali tudi v podražitvi, to se pravi v odvozu pa predelavi bioloških odpadkov. Sklep smo podprli, to se pravi, da predlagamo občinskemu svetu, da ga spreme. Hvala. In pa še odbor za proračun in finance, predsednica gospa Gašper. Hvala. Tudi na odboru za proračun in finance smo obravnavali predlagano novo ceno za odvoz bioloških odpadkov in občinskemu svetu odbor predlaga, da
sprejme novo ceno. Hvala. Hvala. Odpiram razpravo občinskega sveta. Gospod Magdič, prosim, potem gospod Škafar. Še enkrat lepo zdrav. Jaz bi najprej rekel strokovnim službam, no, da verjetno tudi odbor za okolje in prostor bi na nekaterih stvarih tule le mogel obravnavati nedoločene stvari. Tako da tu v nekje mislek. Zdaj glede same cene in pa vsega ostalega. Jaz bi zdaj prosil gospoda direktorja, da nam pol razjasni. Tule v njihovem elaboratu piše, da je to skupno dogovorjeni normativ. In jaz bi rekel, kdo se je dogovoril za ta skupno in na kakšni podlagi. Gre za to, da v elaboratu za njihove podatke, ki so zbrali skupaj 567.820 kg bioloških odpadkov. Pa so podali tudi podatek, da je 10.915 uporabnikov, se pravi, teh, ki te bio odpadke, ki jim odvažajo. In če to delimo, dobimo 52,02 kg bio odpadkov na uporabnika, kar pomeni 4,3 kg na mesec. Vi ste uporabili metodologijo 9,4 kg na mesec. Tako da to mi je malo čudno. Ne vem, kje ste dobili to zadevo. Zdaj, če primerjamo mogoče tudi ostale komunale, recimo primer, jaz sem si vzel primer komunalo Zagorje, kjer ima nekje 6 kg ta normativ bioloških odpadkov. Komunala Nova Gorica ima 2 kg, kar je res, bom rekel, dokaj malo. Komunala Idrija ima 5,7 kg tega normativa. In zdaj tudi skupne podatke. Če govorimo o skupnih podatkih, se pravi, skupni podatki, ki so v njihovem elaboratu, za leto 2013 je izbranih 5.694.067 kg. In če rečemo, da je število prebivalcev v letu 2013 na dan 1.1. po podatkih naše upravne enote, ki je bo 25.383, pridemo do številke 18,69 kg mesečno. Se pravi, vi ste uporabili to 16,6 kg, se pravi nekje 2 kg manj. Ne vem, kje ste to dobili. Tako da nekje razlika prihaja, če pa vzamemo teh njihovih 16,6 kg, pa pomnožimo z 25.383 prebivalcev v Mežiški dolini, dobimo pol 5.056, kar pomeni, da je nekje razlika 637.770 kg. Se pravi, ne vem, ta zadeva se verjetno se je mogla zgubiti, kaj, ali kako, ni mi jasno. No. Zdaj, če govorimo o tem, tudi piše v tem vašem poročilu, da ste leta 2013 zbiranjem bioloških odpadkov specialnim vzbilom za bioodpadke. Zdaj, jaz tega vozila sicer ne poznam, ne vem, tudi mislim, da ga nisem videl na samem terenu. Na samem terenu bom dal kar primer, recimo kotle vi pobirate, ne vem, v ulici, kjer je 27 hiš, samo dvema hišama bio odpadke, od tega so tu trije delavci, ki pridejo tja. Tako da to določene stvari mi res niso jasne. No. Zdaj, če govorim ceno, naša cena, to, kar ste zdaj rekli, je na 9,4 kg pride 1,22 mesečno. Zdaj, če govorimo pa o drugih komunalah, kjer je nekaj te podatke, ki smo jih prej dobili, je komunala Zagorje na ceno 0,14, se pravi, kilograma evrov, potem Nova Gorica 0,12 in pa komunala Idrija 0,17, kar je mesečno dejansko vse povsod manj kot pa pri nas. Se pravi, mesečno, govorim komunali Idrija, je na osebo 1,02, mesečno v Novi Gorici je 0,25 in pa mesečno v Zagorju je 0,14. Toliko za enkrat. Hvala. Hvala, direktorja, bi prosil, da si piše vprašanja svetnikov, da potem lažje odgovarja. Da se malo nabere vprašanje. Ha, gospod Škafar, želi, da vmes, kar odgovorite, bo lažja razprava. Prosim, te kalkulacije kilogramov posebno. Ja, glejte, eno je, pri bio odpadu je zraven ušteto še odvoz kompletnega, mi moramo dol odvažati tudi travo, dol odvažamo tudi na Kocerod. Mi dobimo po skupne podatke od Koceroda. Tudi Vejevje, kar je bo zdaj pobrano in pa imamo nekje
dobimo, odkot se roda, podatke, koliko je bilo našega tam stehtanega, pa po s tem delimo. In to je nekje tak skupni normativ. To je eno. Kar se tiče spet ostalih, ko ste rekli, tam nam pa falijo kile, ne? Mi predvsej oddamo, smo dolžni oddati embalaži, embalažnim družbam. Pravzaprav so zbrano, kar je na ekoloških otokih. Tudi to gre v našo kvoto zbranega, ne gre pa v kvoto kot se roda, ker gre v dol na te, kaj je, no. Ker pač moramo po uredbi oddati embalažarjem. Pa po steklo, papir, kovino, plastiko. To je pole una razlika, da tamle pač pride več kilogramov. Kar se tiče specialnega vozila, to je dokaj podobno ali pa odzuni pravzaprav enako, kot so ostala vozila, s tem, da ima narejeno dvojno dno, pa posebej noter rezervoarje, kamer se steka, ker tam je ogromno te tekočine, se tja pa tudi steka tekočina v te rezervoarje, pa posebne dihtinge ima in smo ga nabavili leta 2013 namensko za bioodpad. Pa smo, moram reči, edina komunala, ko imamo res namensko za bioodpad vozilo, tole na Koroškem. Naslednje, če se je bo še pa eno vprašanje, vam je zdaj glih iz glave ušlo, a me lahko prosim spomnite? Primerjava pred občinami, med občinami. A ja, primerjava, ja, med občinami. Sicer jaz ne vem, res za te podatke jaz ne vem, ampak, ko ste mi vi rekli, konkretno Idrija, ampak vem, da tu na Koroškem, ne, pri nas bi prišlo nekje 5 evrov za 4-člansko družino, vem pa primerjavo recimo s Celjem, ko so znižali z 8 na 7 evrov za 4-člansko družino, v Ljubljani je pa tudi okoli 8 evrov, pa imajo bistveno bolj, da ne rečem, ugodno razmerje med stroški na kilometr, je pa veliko odvisno od tega, v kakem območju pobira. Žal je tako, da mi imamo recimo eno ceno za 4 občine, ki se pa po svojem, da ne rečem, površini, konfiguraciji cest, pa po številu prebivalcev na kilometr razlikujejo. Recimo, idealno območje bi imeli, glede na stroške, občino Javornik, 4000-5000 prebivalcev, tam pobere smetje v par urah in ga je več, kova recimo cela Črna. Tako da to je to, ne? Da recimo občine, ne vem zdaj, pa je spet odvisno, kako število, če bi bila samo mestna jedra vključena, blokovska naselja, bi bila tudi cena nižja, ne? To je zdaj pač odvisno, koliko je, ampak mi imamo izredno visoko vključenost tudi po deželja. Lani smo imeli, pravzaprav v letu 2013, moram reči, smo imeli 6 mesecev probleme, ko smo se mogli po eno kanto voziti na v Šentanev, ja, po eno kanto v Šentanev. Ampak ta gospod je pač izkoristil odlok, da smo kakoma pripričali, da z nam ne splača eno uro vozilo, pa tako ste rekli, 3 ljudi. Če se ljudje odločajo za to kanto, glejte, mi že od lani, ko vemo, da prišlo do spremembe cen, ljudi, ko pridejo, pa imajo možnosti, recimo kompostiranja, opozorimo, da ne bo taka, mislim, da se bo cena dejansko dvignava. Pa vsak rajši nabavi pravi, tako je pa to kamot, imam listje kam dati, imam veje kam dati, je pa res, da varira količina, ne, v letnih časih zelo, no. Hvala. Hvala za pojasnila v tej fazi razprave gospoda Šumaha, direktorja. Prosim, gospod Škafar. Jaz bi mogoče, prej bi direktor rekel, da ni bil obveščen, da komunal ni bila obveščena, da bodo na Kocerodu zračunali predelavo. Dejansko zanima, kdo se potem o tem pogovarja, kdo kreira cene na Kocerodu, je to kak klub županov, sosvet županov, kakorkoli že, jaz ne vem, kdo se o teh stvareh pogovarja, da direktor ene komunale tega enostavno ne ve. Ali,
se pravi, kdo koga obvešča. Bolje še en, me zanima, na kak način se bo tehtalo. Na kak način se bo tehtalo, to je eno. Jaz mislim, da moramo napeti vse sile, da bomo take anomalije, sicer pravice občanov, da nekje v strojni želi imeti kanto, plača za njo na mesec 3 evre, mi pa veselo, pač to dviguje ceno, da pač te ljudi poskuša nek način pripričati, da naj te svoje biološke odpadke tamle uporabijo za nek koristen namen. Je še pa ena zadeva, v ravnih je kar veliko vrtičkarjev, no, ki na nek način skoraj vsi, velika večina tudi te biološke odpadke nosi na svoje biološke zabojnike, na svoje vrtove, pa kljub vsemu plačujejo te biološke odpadke, ki jih recimo stanovalci v svojih individualnih hišah ne. Na kak način lahko nekdo dokaže, da dejansko ne uporablja tega biološkega zabojnika skupnega v blokih in da poskrbi sam za predelavo teh bioodpadkov. Kaka možnost? To me sprašuje predvsem. Hvala. Prosim, če si direktor piše vprašanje, no, da bomo polno odgovarjali. Kar se tiče potrjevanja cen, kot se rodo potrjuje skupščina, odloko kot se rodo je dal to pristojnost, ne klubu županov, no, ampak skupščini podjetja in to ste zapisali pravzaprav v odlok svetniki, ko ste sprejemali seveda odlok o ravnanju centrov. Župani nismo člani skupščine. No. Člani skupščine v našem primeru, mislim, da je gospa Gašper, članica skupščine kot se rodila, gospod Kacil je član skupščine ekopeloga. Je replika, če prav razumem. Najprej replika gospoda Magdiča, potem pa razprava gospoda Hrljiča. Hvala. Sam tolk, direktor, v vašem elaboratu piše skupno dogovorjeni normativ. Še enkrat sprašujem, kdo je to, ta, ki je skupno dogovorjeni normativ 9,4 kg mesečno določil. Zdaj govorimo o bioloških odpadkih. Normativ Slovengradca je 9,19 in po normativ Mislinje je 9,18. Se pravi, nek dogovor, to, kar je tudi kolega Škafer rekel, je očitno mogel biti, ampak mene res zanima in tu imate vi napisano skupno dogovorjeni normativ. Kdo se je to dogovoril, kar se tega tiče. In še enkrat, zdaj 9,4 kg na mesec na prebivalca, govorimo o bioodpadkih. Tako da se dajmo malo zamisliti, kaj je 9,4 kg na osebo na mesec. Se pravi, da štirčlanska družina bioodpadkov porabi na mesec 30 kg, kar pomeni, da jaz mislim, da verjetno zelenjave pa sadja toliko ne pojejo. Kljub temu, da zdaj govorite vi o travi vsem, ali pa mislim, da je tudi komunalno podjetje bo tisto, ki je imel za razrez vejevja in vsega ostalega, bi rekel, nekje svoje stroje in pa mislim, da imate tam tudi svojo proračunsko postavko. Toliko za enkrat. Hvala, to vprašanje je omankalo. Kdo je določen, kje je 9,4, torej ta skupni normativ, prosim, če direktor piše. Kdo Halilič, prosim. Meni je ta razprava kolega Magdiča kar zelo všeč, ker se je poglobil v to tematiko. Tudi sama cena, sami vete, da mesečno gre pri štiri članski družini v blokovskih naseljih iz 16 evrov na 60 evrov letne vsote, to je ogromna številka za tiste, ko imajo dva šolo obvezna otroka, pa nizek proračun, tako da dajmo tu biti previdni pri določanju teh količin. Tudi mene zanima, odkje je ta normativ in na podlagi česa. Bi pa ne, par stvari sem se zapisal. Ker kar nekaj let na Koroškem je že organizirano ravnanje in s tem povezano odvaženje komunalnih odpadkov, pa vendar pogrešam bistveno. To pa je nenehno komunikacija z občani, saj ozaveščena ni nikoli dovolj, kaj te ljudje vaš čas rabimo informacije, kako ravnati z odpadki. Danes ljudje preko sredstva javnega obveščanja grozijo, kako bojo županu na njegovo dvorišče postavili kontejnere za smeti, ker je ogroženo njihovo življenjsko okolje zaradi smrdu, onesnaženosti, pojava, podgan in ostalih živali. Ali imajo prebivalci ravn možnost brezplačnega oddajanja odpadkov v zbirnem centru,
kot so plastika in plastična embalaža, odpadna jedilna olja in maščobe, zdravila, ostanki pesticidov, baterijski vložki, akumulatorji, embalaža, onesnažena z nevarnimi snovmi, električna in elektronska oprema, izrabljene gume, les in tako dalje. Kar v nekih občinah imajo to ne enkrat na leto, ampak permanentno možnost. A imamo na Ravnah zbirni center za tovrstne odpadke. Imamo čudne ekološke otoke, kjer se koncentrira smrad, nesnaga, podgani zarod, bolezni, nezadovoljstvo ljudi v naseljih, nezavarovano, neidentificirano in neekološko odlaganje različnih odpadkov, ki onemogočajo ustvarjanje divjih odlagališč. Zakaj je tako in kako dolgo časa še, saj v vseh drugih državah odpadek, denar, le v Sloveniji strošek. Iz čisto gospodarstvenih, ne samo okoljevarstvenih razlogov je jasno, da nismo dovolj bogati, veliki in inovativni, da bi surovine zakopavali na odlagališčih, kaj šele sežigali. Podjetja, kot je tudi komunalno podjetje Log Prevalje, naj na mesto odstranjevalca odpadkov postane podjetje za upravljanje z viri. Po ocenah Evropske unije bi v Sloveniji že popolno izvajanje evropske zakonodaje o odpadkih, ki žal ni zgledna niti najboljša, lahko ustvarila več kot 2000 delovnih mest. Pa jih ne in bodimo iskreni ne samo zaradi indiferentnosti države, ampak predvsem zato, ker so posamezni sektori znotraj odpadkovno-surovinskega sektora ne znajo ali pa niso sposobni dogovoriti. Tudi zato je pomembno, da ustvarimo sodoben koncept ravnanja z odpadki, ker na nivoju Evropske unije ne kaže najboljše. Tudi jaz si želim transformacijo družbe brez odpadkov, kot je na primer na tej poti Ljubljana, ki veste, da enkrat letno zniža položnice vsem občanom Ljubljane za enomesečno vrednost plačila komunalnih storitev. In za konec obširna analiza, ki jo je naročila Evropska komisija, je pokazala, da bi evropsko proizvodno gospodarstvo samo s ponovno uporabo surovin lahko prihranilo letno 630 milijard dolarjev do leta 2025. Razvite države so ustanovile celo novo vejo diplomacije, ki se imenuje diplomacija surovin, ker pa Evropska unija ni prav dejavna in je tudi zato na mednarodnih trgih najslabši igralec. Hvala. Hvala, gospodu Haljuljiću. Direktor si piše vprašanja, ki so se nanašala svoja na ceno bioloških odpadkov, oziroma tudi širše, določene širše stvari, lahko tudi odgovarjamo v okviru vaših pobud in vprašanj, predvsem tisto, kako se lahko posamične vrste odpadkov se da oddajajo, ali na zbirnem centru, ali kak drug način. Če ni kdo prijavljen k razpravi, prosim zopet direktorja, no, da odgovori na vprašanja ponovno gospoda Magdiča in pa gospoda Haljuljića. Prvi odgovor. Zdaj za enkrat, jaz to poznam, ne, da nekateri pač nosijo te bio odpadke vsaj v tem času, zdaj govorim za ta čas, ko vrtovi obratujejo, da rečem tak, izven tega pa jih odlagajo, ampak zdaj za take rešitve ni, kako lahko nekdo dokaže, da ne meče v blok pred kanto vsaj en del bio odpada ali v obliki, ne vem, močno dvomim, da nekdo, ne vem, agrume, bananine, olupke pa to nosi v, na svoj kompost. Ne, pa to spada pa v bio, ker pri taki količini se pa bio razgradi, ne, ker tam v večjih količinah je sicer, v manjših količinah, če bi bila koncentracija velika, potem bi škodilo, tako pa dol, ko prije veliko vsega skupi tudi ta odpadli les, ko je gospod Majdič rekel, da ga mi mlejemo, pa tako. In žal, to ni nekak mogoč dokazati, ne. Ne vem. Kar se tiče te skupno dogovorjene cene, mislim, pardon, količine, to je bila skupno dogovorjena količina na nivoju kot se roda, ker se usklajujejo, ker morajo biti cene enake, sicer mi imamo nižje, kot pa ostale štiri, kot ostale tri, pardon, komunale, kjer je euro 39 prije preračunano na osebo.
Tako da je pa tam dogovorjena na sestanku, glede na podatke, ki jih je dal KCRO, to skupni količini zbranih bioodpadkov. Kar se pa tiče tega, je zbirni center v Dobji vasi, kjer lahko občani brezplačno, to, kot ste rekli, tudi odložijo ta olja, je zbirni center Lokovica, imamo posebej skladišče za nevarne odpadke, ki se podajo pri vzemniku. Vsak, ki je vključen v zbiranje odpadkov, lahko enkrat na leto prepila 4 gume. Tako da v bistvu, sploh pa, če najrajši mi tako vidimo, če nam prepilajo občani ločene odpadke, ne vem, kot ste rekli, plastiko posebej, to je pravzaprav najlepše, ne. Boljško pa, da se recimo z neko večjo količino en ekološki otok takoj zafila, pa imamo že jutri vrečke tam. Kar se pa tiče ekoloških otokov, je čisto različno. Nekateri so vzgledni, recimo ta v Dobji vasi se zdaj fantastično porihto. Nekateri so manj vzgledni, nekateri so pa katastrofalni. Mi za to skrbimo. Ne moramo pa za vsako stvar gledati, kdo tam odlaga. Mi imamo nekaj teh prenosnih kamer, tudi precej dajemo prijav naprej, kar ugotovimo, vendar žal vsega, no tudi ta ekološki otok se zdaj urejuje, tako da bo, ko ste ga omenili, da je kritičen. Upravljanje z odpadki je pa po uredbi. Žal je potrebno vse te odpadne surovine, če rečem temu tako papir, predati embalažnim družbam, ki imajo nad tem monopol. To so 4 večje, pravzaprav 5 jih je, ne? 3 večje, 2 manjši. In mi smo jim dolžni po procentih oddajati vse te posamične surovine. Edino za papir, tam se ga nam neki ne obračuna kot embalaža, ampak to je mogoče v skupnem znesku nekje med 4 in 5 tisoč evri letno. Hvala. Hvala, gospod direktor, za ta pojasnila. Še kakšna razprava? Gospod Vezovnik, prosim. Hvala za besedo. Moje vprašanje se sicer ne nanaša toliko na biološke odpadke, ampak bom izkoristila priliko, ker je ravno gospod direktor tu, da ga vprašam, na kak način se določi normativ, koliko kant stoji pri kakšnem bloku. Namreč tedensko živim na Čečevju in imamo tedensko probleme s tem, ko se suhi in mokri odpadki odvažajo na 14 dni in konkretno na našem področju tamle živimo 42 strank v stolpnici, pa zraven še 18 strank v sosednem bloku, imamo pa samo 4 kante za mokre in 4 za suhe odpadke, oziroma ja, 4 se je prav. In vsak teden, takrat, ko se suhi ne odvažajo, so polni suhi odpadki, naslednji teden so pa mokri, nabaseni mokri odpadki. Greš pa malo naprej, a ne pa pri bloku sosednem, kjer je samo 6 strank, stoji tudi ena kanta. Zdaj, za 6 stanovalcev je ena kanta, za 60 strank, tamle on, pri nas pa samo 4. Kje je to logika? Jaz se ne vidim. Ne vem, če mi lahko odgovorite, prosim. A kanta isto velika, ne brečne? Ja, ista. Ista. Dobro. Ker se to v liter računa pol. 140 literska. Del se nanaša na biološke tudi, ker nemaš imajo oboje biološko. Kar, različno imajo, ja. Nekje normativ, predpisani minimalni normativi so na število prebivalcev. S tem pa, da ni, mislim, na litri na prebivalca, ne, so predpisani. No, zdaj, koliko je to točno, mislim, da je nekje minimalno 30 litrov na prebivalca. Druga stvar je pa to, sej niste vi edini blok, kjer mi naletimo na to. Eno je, a je kante te večje zabojnike možno postaviti, to se je prvo vprašanje. Drugo, kar je, so pa v dogovoru z stanovanj, z upravljavcem, ne, te dodatne kante dolžni sami zagotoviti stanovalci, ne, v bistvu jih morajo plačati.
tako jih morajo tudi, kar je več, kot je pa oni minimalni normativ. In si jih morajo nabaviti sami. Sploh ni problem. Mi gremo vedno, je pač treba z upravljavcem, a je to stanovanska ali kjer drug upravljavc, se dogovorimo, na Čečovju smo imeli, imamo en tak primer, ne? In ko smo jim dali odgovor, da ni problem povečati število kant, ampak jih morajo nabaviti pa po uredbi sami, mi jih samo menjamo, ko je enkrat uničena. Zastojen. Prvič jo je pa so kar nehali, no, pritiskati. Vam bom tekle odkrito povedal. Bomo to med pobudami odgovarjali, no. Ja. Konkretno za Čečove 7, kak normativ je s temi štirimi kantami. Uh-huh. Dobro. Gospod Ruprecht je bil potem gospod Oder. Sam je zdaj preveč ne bi širil debate. To sem zdaj dopuščal zato, ker je biološka kanta tudi neka količina povezana s ceno. Da ćete širili gospod Ruprecht na... Ja, ne bom. Jaz bi samo rekel, da se, če sem jaz pomine vara, ko so mi ta pravilnik sprijemali o zbiranju ločenih odpadkov, da je bo taj rečeno, ko bo začeli te odpadke ločeno zbirati, ko bo začel Kocero delovat, ko bo on začel tržiti s temi odpadki, da se nam cene celo nižale, če bomo pridno ločvali. Jaz mislim, da je zelo, da kar lepo ločujejo, da se kar fajn ločuje. Dobro, tukaj je prej rekel, ljudje treba še obveščati, ampak jaz mislim, da zdaj kar lepo ločujemo, tako da mi to nekot ni jasno, kako zdaj, a se to trži ali se ne trži od ti odpadki ali kako je zdaj s tem. Hvala. Hvala, bomo to priskrbeli odgovor. Prosim, gospod Oder. Poglejte, v razpravi sem čul, da pomeni podražitev približno 60 evrov na posamično družino na letne nivoje, na štirčlansko. Jaz sem proti vsakakršnem dvigu, če je prej direktor rekel, da je poslovni rezultat kljub temu minusu na enemu posamičnemu stroškovnemu nosilcu 120 tisoč in če je skupna bilanca kaže pozitivno, je pol brezpredmetno kakršnokoli dviganje. Sej ni komunala za to, da bomo delali ne vem kake dobičke. Hvala. Hvala. Zdaj, če ni več razprave, a še dolgo razpravljavac predlagam glasovanje. Glede ostalih bomo pa odgovarjali kot trženje odpadkov na Kocerodu in na komunali. Torej, predlagam sklep. Tabele zopet ni, ampak imate v breku gradivo. Občinski svet občine na Koroškem sprejme cene za zbiranje bioloških odpadkov, ki se razvidne iz spodnje tabele s 1.5.2015. Cene so skladno z uredbo na položnicah prikažejo v kilogramih, pri čemer se upošteva normativ 9,4 kg zbranih bioloških odpadkov na osebo na mesec. Kdo je za? Nič. Kdo je proti? Še nas proti, no, glede na to, bo nič zdaj, tak sklep ni bil sprejet. Zdaj pa je sredil odmor, no, smo nekaj po dveh urah seje. Tako da, nadaljujemo potem s kodeksom. Ugotavljam, da je občinski svet sklepčin, lahko nadaljujemo z delom. 10. točka dnevnega reda, označena kot 10. zaporedna so 9, ker je ena odpadla. Torej, predlog kodeksa ravnanja izvoljenih predstavnikov na lokalni ravni. To je listina oziroma kodeks, ki smo ga prijeli in predlagam seveda, da ga sprejmemo kot nek način ravnanja izvoljenih predstavnikov. Kodeks je, kot vidite, izgradiva pripravljeno v osnovi mednarodne izjave oziroma kodeksa, ki ga je Skupnost občin Slovenije prejela iz Evropske unije. Za samo predstavitev kodeksa prosim gospoda Močnika, da nakratko predstavi, o čem in kaj ta kodeks, ki bo predmet razprave, govori. Prosim. Pozdravljeni. Ja, zdaj, da so o vsebini tega predloga različna mnenja, je seveda bilo jasno že pri točki 2, mislim, da smo sprejemali dnevni red, ampak ne gre za to, da so razlike v stališčih znotraj te skupine to. Očitno so velike razlike v pogledu na to besedilo v celi Sloveniji. Namreč predsedstvo skupnosti občin Slovenije je vsem občinam poslalo poziv, da ta kodeks obravnavajo, da ga sprejmejo, ampak do zdaj je kodeks sprejelo samo 30 občin. V gradivu je napisano nekaj čez 20 pred pol ure, ko sem snel spletne strani Skupnosti občin Slovenije, najnovejši seznam občin, jih je zdaj točno 30, od tega
jih je sprejelo 12 v letu 2015, zadnja je bila občina Hajdina prejšnji teden, od koroških občin pa je pred mesecem dni ta kodeks sprejela občina Vuzenica. Zdaj, kolikor sem lahko zasledil, je pravzaprav v enotnem besedilu, kot je bil v strani predsedstva Skupnosti občin Slovenije posredovan, bil v teh občinah ta kodeks tudi sprejet, kar je po svoje logično, konec koncev standardi ravnanja lokalnih predstavnikov oblasti ne more biti drugačni na ravnah, kot pa ne vem, Kočevju, Portorožu, Jesenicah, Murski Soboti. In z tega vidika je seveda logično, da so te skupne usmeritve nekako upoštevane. To ne pomeni, da se je treba strogo držati besedila, ki je zdaj v tem predlogu vam predstavljeno in bilo posredovano, ampak imate seveda možnosti določene prilagoditve, sprememb, če bo razprava v tej smeri šla. Nimam se namena spuščati zdaj v podrobnosti besedila teh posameznih členov, določil, bi mogoče preletel samo ta glavna poglavja, torej, ki so področje uporabe, kjer opredeljujemo, kdo je izvoljen predstavnik in nosilec funkcije na lokalni in regionalni ravni. Potem ima predlog, vsebuje splošna načela in pa posebne obveznosti, sredstva nadzora, odnose z javnosti do uslužbencev in pa odnose z mediji, način informiranja, razširjanja tega kodeksa in pa nadzor nad spoštovanjem in izvajanjem kodeksa, kjer je predvideno časno razsodišče v okviru občine. Toliko mogoče gospod župan in spoštovane svetnice in svetniki za uvod. Hvala gospodu Močniku. Ta predlog je obravnavala torej že komisija za tudi normativno pravne akte in prosim za poročilo predsednika gospoda Halilovića. Hvala. Komisija za normativno pravne akte je obravnavala ta kodeks in ga je ocenila kot neprimernega za obravnavo na seji občinskega sveta, ker v večini členov namreč, če mi je dovoljeno dati obrazložitev, ker v večini členov ne govori o javnih funkcionarjih, ampak meša jabolka s hruškami. Če ste dobro pogledali uvod, je predlog tega kodeksa uporabljeno izhodišče za pripravo kodeksa Kongresa lokalnih in regionalnih oblasti Sveta Evrope. Vi morate vedeti, da Slovenija ima dvopartitni sistem oblasti, in sicer lokalno in državno. Avstrija, na primer, ima štiripartitni sistem oblasti. Ima občinsko, ima lokalno, ima regionalno, ima deželjno in ima državno. Se pravi, da že tu prihaja do disfunkcij pri pisanju kodeksa. Kodeks kot tak, ki ga imate tu, ima 28 členov. Kodeksi se običajno pišejo s 8 do 14 členi. Zakaj? Zato, ker ne prepisujejo tistega, kar je v zakonodaji napisano, ker no boste videli, da je nekaj iz ZKP-ja prepisano, nekaj iz zakona o javnih uslužbencih, nekaj iz kazenskega zakonika, nekaj iz obligacij, ki nam jih nalaga Komisija za preprečevanje korupcije, nekaj celo o medijih, nič pa ne predpisuje tega, kar naj bi kodeks predpisoval. Kodeks pa predpisuje moralno-etična načela posameznika, v tem primeru mene kot javnega funkcionarja. Že prva točka, lejte, govori, da je kodeks, da je treba določiti standarde obnašanja, ki se pričakujejo od izvoljenih predstavnikov. Naj povem, da je tu 28 členov napisanih, niti en člen nima obrazložitve. Jaz sem s parimi kolegi govoril, so rekli, si ne znamo razlagati. Tudi z Magdičem, kaj je pomenijo posamezni členi. Niti jaz ne vem, kaj je pomenijo. Ni nobeno obrazložitve. Pa vam povedal par stvari, gledajte, meni je za prvi člen namen kodeksa,
je sprejet moralno-etične standarde, ki bojo govorili o krepitvi medsebojnega sodelovanja, spoštovanja in varovanja človekovega dostojanstva in človekovih pravic. Pa je za mene zadeva rešena, par stvari vam bom sam povedal. Mi imamo na člene 8, 9, 10, 11, 12, 13, prepoved korupcije, 14, to je vse napisano v zakonodaji. Lejte, čisto enostavno bi te člene dali v poglavje nepodkupljivost, pa bi napisali, javni funkcionari zase ali za drugega ne zahtevamo nobenih privilegijev in smo nedovzetni za vse oblike podkupovanja. V 8 členu abstrahiramo tako iz tega kodeksa. Ne, da prepisujemo stvari, ki so v Španiji drugačne, na Švedskem drugačne, v Avstriji drugačne. Napišemo slovenski kodeks za javne funkcionarje. Ne pa prepisovati nekaj, kar sploh ne gre v ta kontekst. Govorim, lejte, nimamo nikjer napisano nobenega poglavja o javnem delu funkcionarja. Nič. Nimam nič o profesionalnosti, strokovnosti in neodvisnosti javnega funkcionarja. Nimamo nič o varovanju poklicne tajnosti, ki nam je dana po zakonu. Nimamo nič o medsebojnih odnosih, kako se ne obnašamo, da nam izpadali politični pobalini v odnosu med nami, ki prihajamo iz različnih list ali pa iz različnih strank. Nič ne govorimo o sprejemanju in spreminjanju določil kodeksa. To se da v jaz sem obligiran, da pripravim nov kodeks ravnanja in lepo vas prosim, da te spakedranščine ne obravnavamo, ker ne govori o kodeksu javnega funkcionarja, ampak govori o čist drugih stvarih. Lejte, spoštovanje vloge uslužbencev. Kaj bomo mi vlogo uslužbencev, če govorimo o kodeksu politične etike javnega funkcionarja? To je zakon o javnih uslužbencih, ki taksativno določa, kaj sme in more nadrejeni do podrejenega in kakšno vlogo ima obratno. Kakšne odnose do medijev? To je za nas pomembno, ne? Kak bo javni uslužbenec iz občine javno nastopo in kak bo predstavljal župan, je pa pomembno občino v zunanj, ker on pa je izvoljen funkcionar. Že prvi člen govori, mi nismo tako obširno, nas je bilo 6, pa smo vsi takoj rekli, da je pač ta kodeks, zato vam, ker ste eni rekli, da bi ga pač v take obliki sprejeli. Glejte, drugi člen. Za namene tega kodeksa je izraz izvoljeni predstavnik pomeni vsakega politika, ki upravlja mandat lokalnih in regionalnih oblasti. Sej pa mi sploh regij nimamo v državi. To se je nekdo zmišljoval in nekaj prepisoval in to naj bi zdaj mi sprejemali. Saj napisal bi, gledajte, da je pomeni izvoljeni predstavnik, pomeni političnega funkcionarja v organih občine ter v organih ožjih delov lokalne skupnosti. Vsi vemo, kdo je to, če ga sprejemamo za občino. Kaj regije nimamo? A zastopite, cel kup anomalije in lepo vas prosim, če ga boste sprejeli, za mene je katastrofa to. To ni noben kodeks. Medicinske sestre, če kira tu, imajo 9 členov. Policija ima 14 členov, ali 13. Jaz sem namreč tudi usposabljal celo državo z področja etike, morale, integritete in tudi pripravljal na policijski kodeks etike. Zato, ko sem to videl, se rekel, le, to sploh ne tangira nas, javnih funkcionarjev, ampak gre za čist drugo zgodbo. Tukaj sam, da te vedeli, zakaj je Komisija za statut in normativno pravne akte zadevo izločila iz... Imam še cel kup stvari, pa če ga bote sprejeli, ga bote, jaz ne morem pomagati. Odločitev vaša demokracija pa je taka, da množica odloča v zgodbi. Hvala. Hvala, gospodu Haliliču, za širno temeljitev, zakaj ne to ne spremete. No? Kakšna razprava k temu predlogu sklepa, ki je vendar ostal na seji. Prosim, gospod Magdič, gospod Škafar, gospod Apohal. Hvala za besedo. Zdaj v določeni zadevi se z gospodom Halilovičem strinjam. Zdaj, glede stvari, ki so tule netr, so res nekatere stvari. Jaz sem tudi to, ko sem priberal to, kar smo se prej pogovarjali v odmoru, določenih stvari res ne razumem. No. Zdaj, mogoče nisem pravnik, ampak nekatere stvari so res malo čudne. Zdaj, glede na to, da bi ga čisto, jaz sem imel pač druge pomisleke prej, ne.
pomisleki glede tega, da je prav nekje, da sprejmemo nek kodeks obnašanja nas svetnikov, glede tudi ostale, bi rekel, ljudi, ki so nas izvolili, ne, in širše v občini. Tako da vsekakor je potrebno nek kodeks sprejeti. Zdaj, v kakej obliki je drugo. No? Zdaj, če se nekdo obligira, zdaj jaz ne vem, kdo je pripravljal ta kodeks, zdaj, če so to strokovne službe naše pripravljale, ali se to samo povzetek iz ostalih občin Slovenije, tako da pol bi jaz tudi le rekel nekaj, no, da poskušamo to zadevo nekako pripraviti, res to, kar se tiče samih funkcionarjev v občinskem svetu in pa da nekje določene člene, ki res ne sodijo tule nad nekako črtamo, pa da pol v nekem doglednem času ta kodeks nekako sprejmemo, da tudi vsem ostalim občanom, našim volilcem damo neko naznanje, da le rabimo nek kodeks obnašanja z naše strani. Hvala za enkrat. Hvala. Replika gospod Halilovič, potem je pa gospod Kafar prijavljen. Replika samo v tem kontekstu, da nas je šest bilo na seji. Mi nismo bili za to, da ne sprejmemo kodeksa. Mi smo za to, da sprejmemo kodeks, ampak ne v take obliki, kot je zdaj predstavljen. Hvala Bogu, da ga dobimo in da ga sprejmemo na naslednji seji, ampak v takšni obliki, ki jo bomo vsi razumeli in ki bomo enostavno rekli, točno to rabimo, zaradi tega ga tudi sprejmemo. Ne zaradi tega, da se ne smemo koruptivno obnašati. Se to vsi vemo. Če smo koruptivno obnašali, bomo za to kazensko odgovarjali. Dikcij iz kazenskega zakonika ni treba not pisati, ker to vsi vemo. Smo izvoljeni, imamo upravilno in poslovno sposobnost po zakonu, se pravi, da kazensko odgovarjamo za svoje neumnosti. Evo, samo to je hvala. Hvala, gospod Kafar. Vede, meni či vseeno, jaz tako kodeks spremem ali pa ne. Ja, jaz, če sem, sam če nisem. Ta papir me nič ne obvezuje, nič me ne odvezuje. To je pač nek aktiv, časak neka floskola. Mi smo nekaj naredili. Mi smo že en kodeks tudi podpisali, ko smo se odločili. Sva naša stranka za politično delo v tej občini, smo že eno stvar podpisali. Pa dobro, je ali pa ni. To je tak neformalni akt, ki te v bistvu ničemu ne zavezuje, je lahko pač zapisan ali pa ni, ni pa to neka velika prednost ali slabost. Se pravi, ne škodi pa ne koristi. To, kar je pa res, ni pa ne bolj užitno. Določene stvari je treba, če se bodo odločili, pa se bomo odločili, da ga bomo sprejeli, je treba enostavno prečistiti, kar gospod Halilovič pravi. In se pravi, regija tu sam enostavno ne spada, kar je bilo rečeno. Pogledajte, 6. člen omejitve izvrševanja mandata. Tu bom pa jaz mogel malo nekaj reči, no. Izvoljeni predstavniki pripravljanja svojih funkcij spoštuje pooblastila in posebne pravice ostalih političnih izvoljenih predstavnikov javnih službencev. Kakaj so to posebne pravice? Jaz bi to rad vedel, kakaj je to posebna pravica. Za Slovensko demokratsko stranko je ne posebna pravica, ampak enostavna pravica, da bi takrat vi, gospe svetnice in gospodje svetniki, bili, bom rekel, toliko moralni, toliko etični, brez kode, sem rekli, Slovenska demokratska stranka je dobila toliko glasov v toliko volilnih glasov in toliko mandatu jim pripada. Pa ste veseli rekli ne, ste se drugače odločili. A mislite, da bo ta kodeks to kaj spremenil? Če bo, lepo. Ampak se pravi, že takrat niste ravnali, bom rekel, etično bravno in še kaj. Samo toliko, o tem govori. Če grem naprej, pravila, ki ureje volilne kampanje, govorim, kaj se dogaja, upam, da bo to drugače. Jaz tu gledam, izvoljeni predstavniki ne smejo upravljati svoje funkcije in zrabiti posebnih pravic svojega položaja v zasebno korist posamezniku in etc. Ja. Jaz, ko sem gledal, bom rekel, razne Facebooke, pa spletno stran, bom rekel, liste Tomaža Rožena, ves mladinski svet je bil njegov. Mladinski svet je bil Tomaža Rožena. Komplet, pa se vendar predstavniki različnih političnih strank, ampak to se je skozi pojavljalo. Mislim, to so določene stvari, ki tudi niso bile etične. A se bo to kaj spremenilo? Ne vem, a se bo. To hočem povedati, da je nekaj veliko takih stvari, ki mi la zapišemo, pa potem ne naredimo. Skratka, spoštovanje proračunske in finančne discipline. No, jaz s proračunsko, finančno, kaj imam jaz s tem? Jaz lahko sem proti, sem za. Lahko predlagam amandma, ali pa ga ne predlagam. Lahko rečem, da imamo nekaj denarja tja, ni sprejeto. Kaj imam zdaj s tem? Te stvari mora župan, kot odgovoren za proračun. Jaz pa lahko upozorim, da nekaj ni bilo v redu. Vi pa to sprejmete ali pa ne.
To hočem povedati, da nekaj stvari je takih, ki jih je sigurno, treba spremeniti za poslovanje. Pa kaj ti jaz imam pri zaposlovanju? Pa to je župan odgovoren za zaposlovanje. Nikoli mi nihče ni vprašal. Če bi kdo vprašal, sigurno dva ne bi v tej občinski upravi sedela. Sigurno ne bi dva, vse za dva. Če bi me kdo vprašal, da mi nihče ni. In to hočem vidjeti, ni te odgovornosti, jaz kot občinski svetnik te odgovornosti, da bom zdaj govoril o zaposlovanju, nekoga ne bom prevzel. Zato je direktor občinske uprave, zato je župan in gremo naprej. Vi sprejmate odgovornost. Jaz lahko samo upozorim, da je ta človek, ki ste ga zaposlili, ne kvalitet, ne dober, ne lela dobro. Seveda, če imam izkušnje z njim. Jaz pa res ne morem, pač par teh takih stvari je to, recimo 22. člen, promocija vloge uslužbencev. Kaka promocija? Koga ne spromoviram zdaj? Jaz lahko rečem, da je recimo Katja v redu, da z njo pomenim, z nekoga pa rečem, da sploh ni v redu, da mi sploh ni všeč, da mi nekoga ne posluša. Kar mu rečem, pa jamra. To je ne vem kakva promocija, kako naj jaz promoviram kot občinski svetnik nekoga. Podrejen, naloge podrejeni. Pa kako, kdo je pa meni podrejen? Nihče. Jaz lahko samo rečem tu na seji občinskega sveta, jaz to želim, to zahtevam, lahko grem do zaposlenega v občini, pa rečem, jaz to pa to želim. On bo tako ali tako rekel, ja, se mene pa jaz direktorca zmeni, jaz imam drugo delo. Vse jaz sem to informacijo dobil. Pa spet, a imam jaz pravico, jaz bom rekel, do Katje, reče Katje, to mi naredi. Mogoče jo imam. Mislim, to hočem povedati, da par stvari je taki, ki je to netar, treba spremeniti, no, 25. člen. Izvoljeni predstavniki spodbujajo in predstavljajo v javnosti vse ukrepe, ki pospešujejo razširjenje tega kodeksa med podrejenim osebnim v javnostih in medijih. Pa jaz nisem najbolj butac, pa če to težko razumete, ti celi stavek. No. Pameten, pa tega, tak ne hočem. Določene stvari so, jaz verjamem dober namen. Mene tudi ne moti to, da je to nekdo rekel tam, da je bilo izhodišče zbravo kodeksa priporočilo Kongresa lokalnih regionalnih sveta Evrope, nikaj narobe, od nikot pa šta dobiš, neko informacijo osnovno dobiš, ampak dejmo, mi se zmenimo danes, da smo za kodeks, pa da nismo za kodeks, vendar da naj se pripravi v drugačni obliki, tisto, kar piše neka kaznovalna politika, zakon ta, pa oni, to tako vsi vemo, no. Dejmo ga malo, prešvicimo to pa prespimo. Hvala, prosim, gospod Papo, hvala. Nisem se želela oglasiti, ampak mislim, da sem bila izzvana glede na to, da sem sodelovala v Komisiji za statut in normativno pravne akte. In sicer pridružujem se mnenju predsednika komisije gospoda Halilovića in sicer naša, se pravi, komisija je bila enotnega mnenja, seveda mi smo se vzeli čas in smo šli od člena do člena, res podrobno pregledali ta kodeks in ugotovili, da je neprimeren, in da ga danes ne moramo tu obravnavati, zato smo pa tudi pa zajeli oziroma sprejeli tak sklep. Ne. Predlagali bi, da ga ponovno privitrimo in dopolnimo in pa predvsem, no, tule danes nismo nič rekli v 10. členu, ne, smo rekli, ko piše, če ima izvoljeni predstavniki neposredno in posredno osebno korist v zadevah, ki jih obravnavajo lokalni ali regionalni sveti, ali izvršni organi morajo takšne interese naznaniti pred odločanjem in kaznovanjem. Napiše pa komu, kaj odloča, se pravi, ne vem, tudi tu je treba marsikaj dodati, no, teda jaz bi predlagala, da se to reše enkrat. Prvi tri pa, da komisija to obravnava. Hvala. Aha, pa še eno to. Pa v 5. in 24. členu se ponavlja beseda, se pravi, da more svoje funkcije opravljati vestno, odprto in da bodo voljni odgovarjati za svoje odločitve. Voljni, ne vem. To je tudi tako malo sporno navedba. Hvala. Gospod Kamnik, prosim. Hvala, gospod. Hvala. Hvala za besedo. Jaz se strinjam z gospodom Halilovićem, z gospodom Magdičo. Vlk se pa ne strinjam z gospodom Škafarjem in prav zaradi tega se mi zdi, da je nujno, da sprejmemo en kodeks načel oziroma kodeks ravnanj, ki ni nujno, da je v členih. Kodeks etičnih načel v socialnem varstvu vsebuje 16 načel in so zavezujoča, a so sprejeta ali pa niso sprejeta, tako da se mi zdi, da je nujno, mogoče pa res v drugačni obliki. Hvala, gospod Kamnik.
skoraj ne bi rabil dati na glasovanje, ko zgleda, da bote tako proti temu kodeksu vsaj. Ampak vendarle, no, po proceduri. Ha, pač ban Vrhovnik, prosim. Hvala lepa za besedo. Vsekako res tudi se strinjam s tem, da ta kodeks prilagodimo nekako tem smernicam, ki smo jih skupaj izoblikovali danes tukaj. In mislim, da je dejansko takšen kodeks tudi pomemben z vidika samega obnašanja svetnikov med sejo, raznega kričanja čez klopi, označevanja, kdo je šmrkavec in podobno. Verjetno bi tudi to nekako na splošni ravni spadalo v takšen kodeks, kako se morajo svetniki med sebojno spoštovati in obnašati in seveda podpiram takšne kodekse, da ga imamo tudi mi. Hvala lepa. Hvala, podžupanu Vrhovniku. Torej, lahko predlagam sklep, ki se glasi. Občinski svet občina na Koroškem se je seznanil s kodeksom ravnanja izvoljenih predstavnikov na lokalni ravni in ga potrjuje. Kdo je za? Podobno kot pri prejšnji točki. Kdo je proti? Proti, sva kodeks ni bil sprejet in bomo upoštevali vaša navodila oziroma napotke za drugačen kodeks. Pa tudi izkoristili, če je kdo pripravljen sodelovati, kot je bilo prej nakazano pri samem snovanju kodeksa. Naslednja točka, 11. točka po gradivu, predlog sporazuma o sodelovanju in prijateljstvu med mestom Đakovo in občino Ravne na Koroškem. Tu bi kar sam predstavil to pobudo, ki je prišla strani prostovoljnega gasilskega društva Ravne, ki pravzaprav goji že več desetletne prijateljske odnose z prostovoljnim gasilskim društvom v občini oziroma mesto Đakovo. Na njihovo pobudo nas je obiskal njihov župan, podžupan in pa seveda drugi visoki predstavniki, ravnatelj šole, in nekako smo ugotovili, da bi bilo dobro, morda celo svoje koristno, da občina Ravne prične s to aktivnostjo, da iščemo neka prijateljska mesta oziroma to se včasih rekli so da pobratenja. V Evropski uniji to tudi kar spodbujajo, mislim, da se imenuje to twinning, European twinning. Skratka, da gremo po te poti povezovanja mest. Nekateri poskusi neuspešni so že bili v prejšnjem obdobju, prejšnjem mandatu, če lahko rečem, na Hrvaškem in v Nemčiji, vendar nekako potem ni prišlo na podlagi delno naše odločitve, delno njihove odločitve, da gremo v nek način povezovanja. Torej predlagam, da to pričnemo, torej s tem sporazum z mesto Đakovo, potem pa bomo se videli, kam naprej bo ta pot peljala. To mesto, kot smo predstavili, sicer bolj na kratko v gradivo, ima 30 tisoč prebivalcev, ima veliko sorodnih stvari z našo občino, med drugim zelo so da razvito folkloro oziroma znane prireditve z tega področja. Vsega kot rečeno imajo več gasilskih društev in pa so da tudi nekako bomo skušali potem najti čim več skupnih imenovalcev za torej prijateljstvo oziroma sodelovanje. In pa tudi na vse zadnje ni nepomembno evropska perspektiva 2014-2020 na mnogih projektih oziroma programih zahteva, da so prijave opravljene strani vsaj treh članic držav Evropske unije in Hrvaška je članica in s tem v bistvu imamo že enega partnerja za kakšnekoli prijave. Če dobimo še kakšno občino iz druge države, torej iz Avstrije, že imamo hitro enačbo treh članic, držav članic in lahko so se skupaj prijavljamo z kakšne večje ali manjše projekte. Torej predlagam, da pač spremljate ta sklep o začetku, oziroma sklenitvi sporazuma o sodelovanju in prijateljstvu in so začetku sodelovanja z mestom Đakovo. Toliko z moje strani, to je obravnavala tudi komisija za tudi normativno pravne akte. Prosim predsednika gospoda Haliljevića za poročilo. Komisija za statut in normativno pravne akte je obravnavala predlog sporazuma o sodelovanju in prijateljstvu med mestom Đakovo in občino Ravne na Koroškem in ugotavlja, da je primeren za obravnavo na seji občinskega sveta. Hvala, to je tudi edina komisija, no? Odpiram razpravo občinskega sveta. Če ni razprave. Gospod Haliljević, prosim.
Se nam dolg, mene veseli, da prihajamo seveda tudi v takšna medsebojna povezovanja z mesti iz drugih držav. Če drugega ne, je to dobro zaradi pridobivanja in spoznavanja dobrih praks v drugih državah. Seveda pa moj interes, želja in mislim, da tudi vas, da se povežemo še z mesti iz drugih držav. Mislim, da Slovenjgrad ima več kot 8 mest, s katerimi imajo sporazum o sodelovanju. Tako kot je že kolega Škafa rekel, da dost potuje, jaz moram reči, da je pomembno dost potovati prav iz dejstva, da vidiš in da prineseš tisto, kar je pozitivno, kar je dobro v svoje okolje in na nek način razbremeniš tudi finančno situacijo lokalnega prebivalstva, seveda, če se to uspešno implementira v okolje, katerega predstavniki in funkcionari smo mi. Naša komisija je soglasno sprejela to pobudo in ta predlog, seveda tudi z željo, da pridemo tudi na kako avstrijsko obmejno občino in seveda tudi kam širše. Hvala. Hvala, gospod Haliliću. Če ni več razpravljavcev, predlagam torej sklep, ki se glasi občinski svet občine Ravne na Koroškem potrjuje sporazum o sodelovanju in prijateljstvu med mestom Đakovo in občino Ravne na Koroškem ter pooblašča župana občine Ravne na Koroškem za podpis sporazuma. Kdo je za? N20 za. To je tudi soglasno glede na prisotnost oziroma eno pravičilo. Naslednja označena kot 11. točka oziroma 12. Obvestilo o nadzornem organu, v tem primeru občinskemu svetu, 12.1. Obvestilo sklenitvi aneksa za povečanje obsega del oziroma prvotne pogodbe, vrednosti pogodbe za izvedbo projekta odvajanja čiščenja odpadne vode v porečju Meže, sklop 1 Ravne. Tu prosim za poročilo gospoda Bojana Medveda. V tem primeru pri investiciji seveda prihaja do dodatnih del v takšnem odstotkovnem znesku, da smo dolžni obvestiti, torej, kot rečeno, občinski svet oziroma nadzorni organ in temu namenjen ta seznanitveni sklep. Prosim. Hvala. Naročnik je dolžen na podlagi zakona o javnem naročanju in sicer na podlagi 7. odstavka 29. člena pred spremembo pogodbe, ki pomeni spremembo predmeta pogodbe, vključno spremembo obsega predmeta naročanja ali povečanja cene ali vrednosti pogodbe v višini 5% vrednosti prvotnega naročila ali več, obvestiti svoj nadzorni organ. V našem primeru je ta nadzorni organ po kar nekaj časa je trajalo, da so se na nivoju Slovenije odločili, kdo to je, je to nadzorni odbor ali občinski svet, teda zdaj pač velja, da je to občinski svet. In je seveda to obvestilo, se smatra kot, da je nadzorni organ obveščen, kaka je namera naročnika, da se bo podpisal ta aneks. Seveda, dokler pa se to obvestilo ne izvrši, pač podpis ni možen. Zdaj, iz tega teksta, iz tega gradiva, ki je priloženo, boste videli, da se pogovarjamo o aneksu 8 in o aneksu 10. Aneks 8 je bil prvi aneks, v katerem, ki smo ga sklenili zaradi povečanja obsega del oziroma zaradi višje vrednosti pogodbe. Prva dva aneksa sta bila bolj tehnične narave, ker se DDV spremenil, pol je bila natr zaradi zaokroževanja v Excelovi tabeli na šestici malo natr ugotovljena neka računska napaka. Ostali so pa vsi aneksi vezani na to, da lahko ta izvajalec, ta pogodbeni partner nominira svoje podizvajalce, kar mu seveda tudi ta zakon omogoča, tako to poznate, kaj se je dogajalo. Prvi aneks številka 8, ki je posegel v to področje, je bil v vrednosti 4,5%, pri katerem se je seveda vrednost z DDV-jem iz osnovne pogodbe 9.651 in še nekaj povišala na 10.089 v milijoni, govorim seveda z DDV-jem. Ta zadnji aneks pa seveda predvideva, da bi se vrednost pogodbe povišala na 10.842.728 evrov, kar je pa dobrih 12% in seveda zato o tem seveda obveščamo svoj nadzorni organ.
kako so te zadeve v prilogi in gradivu, ki ste ga dobili, to so izvirni dokumenti iz spisa, to ni neko gradivo, ki bi bilo pripravljeno za ta, samo za to obvestilo, ampak gre za kompletne te zahtevke in odgovore pooblaščenega inženirja po FIDIK-u, po tem pravilu, ki delamo, kjer je seveda vse te zadeve odobril in potrdil. Ti zahtevki 2, 3 in 4 se nanašajo na aneks 8, 5, 6, 7, 8 in 9, pa na aneks številka 10. Po vsebini gre pa v glavnem pri teh povečanjih za zadeve, ki so bolj, bi rekel, vezane na geomehaniko. Šlo je za globoke izkope, za nepredvideno sestavo tal, kategorije različne. Meni je žal seveda, da so fotografije v črno-beli tehniki se slabši vidi, drugače pa tisti, ki ste se kakorkoli da na gradbišču oglasili pa videli, sami vete, da takih globokih posegov pregradni infrastrukture na ravnah, mislim, da še nismo bili deležni in kar se tega tiče, smo dejansko pravzaprav res imeli veliko smolo. Tisti zadnji del gradiva, kjer so priložene fotografije, je bilo izdelano izredno na zahtevo skrbnika te pogodbe. To je zdaj spet Ministrstvo za okolje in prostor, ki je ob pregledu vse te dokumentacije, ki jim tudi moramo njim pošiljati, preden da se sklene aneks, je seveda zahtevalo malo bolj podrobne obrazložitve in zato je to ta fotomaterial bil predložen naknadno in ni pač sestavni del tega uradnega poročila pooblaščenega inženirja. Tak. Hvala, gospodu Medvedu, za poročilo. Odpiram razpravo občinskega sveta. Če ni... Gospod Škafar, prosim. Mene zdaj samo zanima to povečanje, koga bo to povečanje bremenilo. Ni malo. Po drugi strani, ko sem pa šel skozi te zadeve, sicer jaz nisem nek strokovnjak, ampak bom pač vprašal. No. Tule piše, če gremo tam kanalizacija, kanal Zelen breg. To piše, da je bila cesta že prej v osnovi, da se je vedelo, da je cesta slaba. Potem pa piše, da kljub temu, da se je vedelo, da je cesta slaba, so oni mogli to cesto obnoviti, to se je vedelo sigurno prej že, zakaj projektant te zadeve ni upošteval. To je ena, ne? Recimo pol tule, ko govori točka 1.1.2, govori o tem primarnih ceveh, ki bojo pač očitno za vodovod, za stanovalce. To mi je zdaj čisto jasno, ker je pač od tega prišlo, bom rekel kasneje, in je to potrebno bilo. Potem gledamo izvedba zadrževalnega bazena deževnih voda Zelen breg, komplet z gradbenim strojnim elektrodeli. Se, to se ne vidi zdaj, kaka je vsota. Ampak sigurno ni mala. Popiše, v času izvedbe deli bi bilo utvrjeno, da je obstoječo kanalizacijsko mrežo v aglomeraciji to se vrh mešnega tipa iztopov Zelenški breg. Se pravi, nihče prej ni preveril, kako je to mreže, kako je in se pravi, na kak način je lahko projektant delo ta dela, da je potem v bistvu videl, da mora to obnoviti. Se pravi, zopet je to neka zadeva, ki jih projektant ni predvidel. Normalno je, tule piše, izdelava tankoslojne označbe na vozišču za enokomponentno barvo. Seveda izvajalec to ni vedel, da bo potrebno cesto takrat na tak način razširiti, da se bo na novo priplastila in je to sigurno upravičeno. Izdelava vodne vrtine FI 400 za montažo in tu piše, da je izvajalec naletel na te arheološke ostanke zidu in je pač mogel določene stvari pa je pasi narediti. To je tudi normalno, da je upravičeno. Se pravi, tega projektant ni mogel vedeti.
Tu piše izvedba bypass kanalizacije iz PVC cevi FI315-141. Skladno z obložitve izvajalca je potrebno izvesti bypass obstoječe kanalizacije iz smeri kotel. Pa kak hudir je, svoj, da so to mogli vedeti. To je mogel projektant predvideti, mogel je to videti, da bo to potrebno narediti. Pa zo 15 se pravi, ta inženir pravi, soglaša zahtevkom izvajalca. Potem je 1.4.2 obnova makedanskega cestišča od objekta in tak naprej, širina 3.5. Pa se, to smo tudi prej vedeli, da bo ta cesta potrebna in da bo ta zadeva šla. In to je zopet piše, da je to ta terena na terenu označuje ta zahtevek izvajalca kot upravičen. Se pravi, zopet projektant ni nečesa predvidel. Jaz da vem še to zdaj naprej. Recimo tule, to ni mogel, recimo, tule projektant ni mogel predvideti, da se bo na višini 5-6 metrov nekaj zgodil za temi zagatnicami, da tam ne bo mogel vrati, ne mogel dodatno narediti, ker ni poznal terena, takih vrtin zredi in to je upravičeno. Vendar, ko gremo pa naprej, dobava in potaža, pocinka nevarnostne ograje, kak hodir, ja zdaj, se prej ni vedel, da bo tam potrebno. Se pravi, naprej nisem šel, ampak se pravi, veliko stvari, ki jih projektant očitno ni predvidel. Jih ni predvidel in mi smo za projektanta pravim plačali veliko. To niso mala sredstva. Jaz bi zdaj dejansko želel vedeti, kakaj smo ta sredstva, kdo je ta projektant, a smo mi tudi naredili kak nadzor, seveda nadzor smo imeli, občina kot taka ne, plača nadzor, pa zopet pride do tega, da je zdaj to okrog koliko 800-900 tisoč evrov teh nepredvidenih del. Jaz razumem, da se določene stvari dogajajo konkretno, ne vem, smo rekli, našli smo te ostanke tega gradu, tam se je teren posedil, pa še kaj določene stvari smo normalno, ampak to, kar je pa na terenu obstoječe, vidiš, kako on hodurnik teče, kakaj kanalizacijska vod, veš, ki bo šla, to je za mene čudno. No. In jaz bi res mogoče, če možno, ne vem, kako drugo mnenje še dobo, res to vse upravičen, jaz ne pravim, da to ni izvajalc na redu pa delu. Vem, da se pa tu postavlja vprašanje odgovornosti projektanta. Najmanj to. Hvala, gospodu Škafarju. Gospod Medved, bo te kar odgovarjali, ali še počakamo na kakvo razpravo. To je kar prosim, ja. Koga bremeni povečanje? Seveda povečanje bremeni naročnika. Zdaj mi imamo odločbo MGRT-ja, SVLR-ja in sklenjeno pogodbo o sofinansiranju z MOP-om oziroma bivšim MKO-jem. Pogodba je nižja od odložbe za cirka 129 tisoč evrov. Zaradi tega, ker je seveda vrednost ponujenih del pri javnem razpisu bila pač taka, da je glede na kriterije pa na tisto luknjo bilo zračunano, koliko sofinancirajo. To pomeni, da do počrpanja teh sredstev, ki so z odločbo MGRT-ja že odobrena, pa s pogodbo niso sklenjena, to bomo lahko po sklenitvi aneksa z kopijo podpisanega aneksa poslali na MOP in pričakujemo seveda potem sklenjen aneks k tej pogodbi. Za ostalo razliko bomo pa seveda dali vlogo na MGRT. To pomeni organu, ki nam je v bistvu prvo odločbo izdal, vkoliko bo seveda možnost, pa če bo iz sredstva ostala, neko so mnenja, da se bo to odvijalo v drugi polovici leta, ker se pa seveda teto leto 2015 perspektiva zaključuje in obstaja upanje, da bomo lahko dobili, bi rekel, dopolnilno odločbo, kjer se bo seveda verjetno po enaki deleži, kot je zdaj, tisti 86.06 lukne, ta zadeva sofinancirala v višini 85 Evropa pa 15% država Slovenija. Slaba cesta Zelenbreg. Tam ni mogoče interpretacija bila slaba, mislim, čisto pravilna. Tam je prišlo do sestave take, da je in pa seveda tisti drugi del, ki je bil mnogo bolj pomemben, je bila mlekarna enega kmeta, do katerega mora vsak drugi dan cisterna do njega. In seveda
zaradi tega je bilo treba obvoz, v bistvu ceste ni bilo možno zapirati, je bila skozi pod prometom in je seveda z vsemi tornjaki in vsem, kar se je vozilo gor, se je pač poškodoval cel del. Cesta je bila v bistvu na eni strani že enkrat povlikana zaradi dela na pločniku, če se ne motim, pa tudi zaradi plinovoda in je seveda zdaj zaradi vse teh obremenitev in globokih izkopov je v bistvu zgornja asfaltna plast počla. Zdaj, projektant tega ni predvidel, seveda. Projektant bi to lahko predvidel, lahko bi v popise del napisal tudi kaj drugega, ampak končni rezultat bi verjetno isti bil. Zdaj se ne pogovarjamo o tem, da delamo nekaj, kar ni potrebno, kritika je na to, da projektant nečesa ni predvidel. Zdaj verjetno to ne pomeni, da bi pa zdaj projektant mogel plačati to, pa to tudi nared. Tak bi rekel, čisto črno-belo za tih zadev ne da, mi smo za izbor projektanta samo razpisno dokumentacijo za javno naročilo z ministrstvom usklajevali pol leta. Zaradi tega imamo težave zdaj, da roke lovimo za zadnji rep, ker je bilo čudno pomembno, kakve vse reference, kakve vse izkušnje, kaj vse mora nekdo imeti, da bo lahko projektiral. Na koncu smo dobili pa v bistvu dva ponudnika, zbrali smo tistega, ko je bil za 10.000 evrov cenejši, kar je bilo tudi predvideno po razpisni dokumentaciji, poleg izpolnjevanja pogojev kot edini kriterij, najnižja cena. Kakega večjega nabora projektantov z takimi referencami, ki so bile pogojene, da jih moramo v razpis dati, pa v Sloveniji ni. To je prvo, drugo, pa da, ko se je projektiralo, da so topli projekti, pa popisi del hodili direkt na drugo firmo, ki je v tem času pripravljala vlogo za sofinanciranje, ki se je tudi v bistvu delala skoraj eno leto pa pol, preda je sploh izdelek v občino Ravne pripotoval, da bi ga sploh do lahko kakorkoli pogledal, da pa seveda ne govorim o tesem špehu popisov in tisoči postav, ki so natr, da bi še verjetno še kdo ravno hrabo, tudi kak čas, da bi lahko še kaj preanaliziral, pa bi mogoče celo kaj našlo, pa še lahko kaj pripomnil. Pa žal tega ni bilo možno. In v glavnem sem iz pripomb gospoda Škafarja razbral te očitke, in seveda ta zadrževalnik visokih vod v Zelenem bregu, jaz tega vsega ne moram vedeti, ker zadeve so se recimo začele idejno projektirati pa pripravljati že v letu 2006 in je v bistvu projekt na nek način vsebinsko bil zaključen, kaj je vsebina. Vem, da se je vmes spreminjala sicer ne vem, kaj se li to imenuje, ampak niso vsi kanalizacijski sistemi znotraj aglomeracij manjših od 2000 enot oziroma po 10.000, niti niso bili predmet sofinancirana in se je naš projekt pol kot tisto upravičen del, ki se lahko prijavlja za sofinanciranje, se od tistega osnovnega malo spreminjajo. In mislim, da smo takrat dodajali sicer Zelenbreški kanal, ne vem, je prej zravno bil ali ni bil, dejansko je pa res, da je ta ZBDV je izpadel. Ne gre lih za točno tako vsebino, ko je noter napisano, da se ni vedelo. Seveda se je vedelo, da je v naselju mešan kanal in da bo razbremenilnik potrebno nared. Mi smo ga zdaj dali v ta projekt, zaradi tega kot neupravičen strošek, mislim, da je skupno okrog 300.000 evrov, da je vreden tak trenutno v fazi gradnje, sicer bi ga lahko, tako bom rekel, zdaj imamo možnost ali pa upanje, da ga bomo lahko sofinancirali. Če bi zdaj ugotovili, da ga rabimo, bi, ne vem, lahko zdaj naredljeno provizorično varianto, pa malo zablokirali ta
priliv, pa ta malo mešan sistem spušali na črpališče, malo mešano bi šlo pa še natr v Zelen Breški potok, ampak bi pa seveda mogli v kakem naslednjem pa drugem letu, vkolikor ne bi bilo kakega sofinancirana, to sami z svojimi sredstvi zgraditi. To smo se veliko, bi rekel, v bistvu z inženeringom, če tako imenujem, pogovarjali, kaj narediti in smo se odločili v končni fazi, da damo to natr zravno te pogodbe, ker prav je, da se naredi, jaz sem si težko predstavljal, da bi lahko, ker je cesta v Rasulu, zahtevajo novo cesto, da bi prišel en junak čez ene 3 leta pa 4 pa rek, zamrmo še pa tudi ti 50 ali 60 metrov kanala, ne vem, 1200 fi cevnega zgradi s tistimi 3 jaški, zato ker je nekdo to pozabil. Mi smo ga v bistvu dali zdaj čisto tako namerno natrzravno. Res pa je, da ga pa seveda ni bilo, pa če bi bil, lahko bi že v osnovni vrednosti lahko bil zapopaden. Teti bypass spoda pa črpališču, to je pa seveda, imenuje se bypass, šlo je pa za začasni izpust, pomeni, ker smo mi črpališče postavili točno na traso kolektorja kotle, ker ni bilo druge možnosti v tistem delu, je seveda bilo treba za časno tisto vodo, ki teče, ki je v funkciji, pač preusmeriti v potok najbližje. In seveda, ker tega natr v popisu ni bilo, ker tega projektant ni predvidel, je pač zapadlo natr v ta dodatna dela. Hvala. Hvala za pojasnila, gospod Medvedo. Delujemo z razpravo. Torej ni, hvala. Predlagam sklep o 2 točkah, točki 11.1. Prvič, občinski svet občine na Koroškem se je seznanil z aneksom številka 10 za povečanje obsega dela oziroma povečanje vrednosti pogodbe za izvedbo projekta odvajanja čiščenja odpadne vode v porečju Meže sklop 1 Ravne. Drugič, skupna vrednost pogodbenih del po gradbeni pogodbi z dne 5.9.2013 in po aneksu številka 10 bo znašala 10.842.718,76 € z DDV. Kdo je za? Kdo je proti? Nič proti. Naslednja točka 11.2 oziroma 12.2. Po gradivu obvestilu sklenitvi aneksa številka 2, k gradbeni pogodbi z dne 11.6.2014 za izvedbo projekta izgradnja komunalne opreme stanovanjske zdave kotle 3. Tu zopet prosim, to bo pa poročevalc gospoda Anita Potočnih Slivnik kot vodja projekta, torej komunalne ureditve kotel 3. In teh dodatnih del, ki so nastopila v tem primeru in zopet prisegajo vrednost, zakaj je potrebno seznanjati nadzorni organ. Prosim. Hvala za besedo. Podobno kot je moj predhodnik, v bistvu gospod Medved, razložil smo po zakonu o javnem naročanju dolžni, kadar gre za povečanje pogodbe nad 5% oziroma vrednosti prvotnega naročila ali več, obvestiti svoj nadzorni organ. Gre za aneks številka 2. Aneks številka 1 je v bistvu bil samo podaljšanje faze 1 iz 31.10.2014 na datum 30.6.2015, kar je v bistvu tudi končni pogodbeni rok za zaključek tega projekta. Aneks številka 2 pa je v bistvu zgodba, ki se je zgodila zaradi tega, ker smo v poletnem jesenskem času leta 2014 v bistvu imeli vsaj na našem območju ogromne obilice padavin. Glede na to, da je v bistvu izkop fekalne kanalizacije pravzaprav pomenil kopanje na globini 3 do 4 metrov, se je na tej globini zaradi sestave tal, ki je večji del ilovnata oziroma zelo otežena zemljina, pojavila ogromna količina potalne vode, ki je v bistvu celotno jesen, v bistvu do pozne, pravzaprav že skoraj novembrskih dni onemogočala oziroma oteževala delo. Ta potalnica je povzročila, da se v bistvu izkop, ki je bil predviden, se pravi v bistvu zemeljski izkop, ni mogel izvajati v naklonih in po postopkih, ki je v bistvu ba predvidena po projektni dokumentaciji, ampak pravzaprav na način, ki je v bistvu omogočal dodatno utrditev oziroma sploh izvedbo
ali pa izgradnjo infrastrukture fekalne kanalizacije. Geomehanik je v bistvu pojav podtalnice zaznal že avgusta 2014 in pravzaprav na osnovi njegovih navodil se je tudi sam nivo izkopa povečal za dodatnih 20 do 30 cm. Vse to je v bistvu posledično pomenilo pojav več del oziroma večjih količin, kot so bile opredeljene v popisih oziroma osnovni pogodbi. Zato je bila v bistvu z izvajalcem oziroma izvajalc je dal ponudbo teh del na osnovi pogajanja oziroma zapisnika v pogajanju, ki je v bistvu potekal med investitorjem, nadzornikom, izvajalcem in pa sodeluje tudi projektant, smo v bistvu dosegli nek dogovor, da je ta vrednost, ki bila priznana po aneksu oziroma je predlog aneksa, vrednost, se upravičujem, 54 tisoč, slabih 55 tisoč z DDV, kar pomeni, da bi se osnovna pogodba, ki je bila 553 tisoč, 565 z DDV povečala na 608.539,76 z DDV. To je v bistvu vse. Hvala. Hvala, gospod Anitja Potočnik Slivnik, za to obrazložitev oziroma poročanje k točki. Odpiram razpravo občinskega sveta. Gospod Oder, prosim. Poglejte, vse lepo in prav. To pomeni, da je gradbeništvo stane po sedajšnjem ceniku gradbene mehanizacije poprečno občine, ki je poprečno občine Ravne, moralo dodatno opraviti približno 2200 ur z bagrom. Pred glasovanjem, naj vsak od vas presodi, ko boste glasovali, a je to sploh možno. Vsi vemo, koliko koštajo izkopi za posamične parcele. Naše parcele tule bo sigurno davč najdražje, kar jih je možno sploh kje kupiti. Zanima me pa predvsem to, kaj bo to spet pomenilo za te lasnike, ki so bodoče kupce, a se bo spet mogel dvigniti kak komunalni prispevek, proti katerem dvigu smo mi bili odločeno proti na prejšnji seji. Hvala. Hvala. Zdaj, če pojasnite, so to te strojne ure, a kaj je bilo omenjeno, ampak to, kar pa jaz lahko pojasnim, no, za komunalni, na komunalni prispevek to ne vpliva, torej ta dodatna dela. Torej, to ne bojo obremenjeni občani, prosim. Jaz bi pa mogoče nisem dovolj jasno povedala, v bistvu eno je v bistvu tisto, kar je izkop, se pravi v bistvu zemljina, ki je bila izkopana in bila dejansko izkopana tisti, ki je mogoče imel čas, pa si ogledal te površine izkopane, bile so res gromozanske. Hkrati pa to pomeni tudi, da bo treba nadomestiti material, ki je bil izkopan, ker ta material ni bil primeren za ponovno gradnjo z novim materialom, ki dejansko pomeni bistveno povečanje količin. Se pravi, v bistvu izkop na globini, ne vem, 4 metrov v širini, bistveno večji, kot je bila predvidena in potem dodatno ta luknja, ki je nastala, je bilo treba jo zapolniti. Se pravi, v bistvu ne gre samo za kopanje z bagrom, ampak gre tudi v bistvu za nadomestitev materiala, ki ga je bilo potrebno namesto te težke zemljine dati na ustroj ceste. Hvala. Hvala. Še kakšna razprava? Soč Kafar, prosim. Glede, kar je treba plačati, pač treba plačati, vendar to je treba spet reči, da se na tak način enostavno to ne dela. Mi smo to parcelo, kar mislim 10 let vlačili sem pa tja po sodišči, da smo jo končno dobili. In ko smo dobili, pač občinske strokovne službe niso svojega dela odigrale. To je treba povedati. Niso ga odigrale. Ko ti veš, da je teren tako, kot je, dobiš najboljše geomehanike, zmeriš teren, predvidiš, kaj je treba narediti in te stvari. Se pravi, postopki, nismo pravi, to je ane številka 2, to je zdaj skupna cena 600, prva cena je bila bistveno manjša, jaz zdaj na pamet ne vem, to smo mi pozabili, a ne. Že takrat smo sprejeli, se pravi, kakorkoli že, jaz upozarjam, zopet pravim, ne bomo koga prebijali na križ, ampak treba je povedati, delali smo slabo, delali smo narobe, to in to smo pozabili, zaradi tega, da bomo v bodoče delali bolje. V tem konkretnem primeru so občinske strokovne službe niso odreagirale na začetku v fazi od pridobitve zemljišča
pa naprej do začetka gradnje nepravilno. Gliza je rekla gospa Anita, bistveno več je, kot je bilo predvideno. Bistveno več je, kot je bilo predvideno. To se ne predvideva, to se zmeri, to se naredi v analize, strokovnjake obstajajo. Hvala, zdaj se... gospod Magdič, prosim. Sicer se ne smisla, nekaj še pojede, dobro. Hvala za besedo. Zdaj, gospod Škafar, spet na pamet. Jaz vas nisem videl dal kotlah, da bi bili pa bi to zadevo pogledali. No. Če bi pogledali, verjetno tako ne bi govorili na pamet, ko govorite zdaj. Tam so stvari, verjetno strokovna služba ni mogla vplivati na to, da je po dva meseca padavini, ne so bile padavine nenormalno visoke, kot 100 let ne. Da se tam polaga zadeva od plina do vsega v ilovki z 30 cm vode in tak naprej, da so tisti fanti, ki so tam delali, presneto trpeli zraven pa delali. Da se je tisti material, ki je mogel vse izvoziti zaradi tega, da se je pol utrdil in tak naprej. In jaz bi bil vesel, če že govorite nekaj, no, da imate neke podlage. Se pravi, jaz bi bil vesel, da bi vi rekli, bil sem zuni takrat pa takrat, videl sem, pogledal sem, pa ni bo tak. Ne pa tako kar okrog govoriti nekatere stvari, pa res jaz bi bil vesel, no, da bi prišli pa enkrat pogledali zuna. No. Jaz ne vem, da ste bili kdaj zuna, da lahko pol tako govorite. No. Prav je, da konc koncu mislim, da ste bili še celo takrat pod županom, da bi se šli pol tudi zadevo pogledati pa drugače govoriti. Hvala. Hvala, gospod Magdič. Sam mislim to dogatno, da se ne strinjam. Vse bo tako je replika. Ja. A replike na repliku ni, pardon. Ne strinjam se z vašo vrednostno sodbo, no, da občinske strokovne službe dela niso dobro upravili. Jaz mislim, da vseeno to je bila zahtevna investicija po sami financiranju, po sami konstrukciji, kjer smo seveda pobirali avanse od ljudi in je bila to relativno zahtevna in pa če lahko rečem, seveda tudi na nek način sforsirana gradnja. Vse smo imeli velike pritiske, predvsem od občanov, da želijo seveda tu občini ostati in graditi. Tako da seveda ocenujem, da so občinske strokovne službe delo dobro vlogo, dobro odigrale seveda v okviru svojih strokovnih možnosti, oborožene seveda z gradbenim nadzornikom, ki tu mora sodelovati izvajalcem, ki je bil izbran na javnem razpisu in pa seveda tudi zaradi teh razmer, ki je gospod Magdič že delno opisano. Je sva vaša vrednostna sodba lahko takšna kot je, ampak sam lahko rečem, da moja je drugačna. No. Ni pa sva investicije, ker se ne bi pojavilo kaj nepredvidenega. Tako investicijo lahko izvedemo zgorna ključ, kar pomeni seveda, da vso odgovornost in tveganje bremenimo izvajalca, takih razpisov že nekaj časa nismo imeli, so možne investicije takrat, ampak takrat svoje izvajalci daje že v štartu višjo ceno, ker vejo, da se gre na ključ in gremo svoje po izmerah, zato so pa svoje strokovni organi, gradbeni inženjeri, ki presojajo, ali so dodati, kakšnikoli zahtevki izvajalcev so da v skladu z zakonodajo, zakon o graditvih objektov, kjer poznamo sedaj več dela in dodatna dela. Teda toliko obran občinskih strokovnih služb. Sva pa nimamo mi nobene investicije v nulo pregledane, brek, da bi imeli zdaj mi vrtine do 10 metrov, da bi točno vedeli, kaj nas čaka, oziroma kaj čaka izvajalca pod zemljo. In kot rečeno, podobno kot prečistilni napravi je bila ta investicija pod kratkimi časovnimi roki, kar je sva večina naših investicij in zato sva prihaja nekoliko potem do sprememb, ki so pa, to se pa strinjam z vami, to kar nekaj naredi, je prav, da je seveda pošteno poplačan, kar je v obeh teh primerih pač tudi primerno. Toliko samo pojasnilo, oziroma mojo repliko, no, ki me se odpadeš malo prehitom. Še kakšna razprava, če ne predlagam sklep, k točki 12.2. V dveh točkah, občinski svet občine na Koroškem se je seznanil z aneksom številka 2 k gradbeni pogodbi z dne 11.6.2014, skupna vrednost pogodbenih del za izvedbo projekta je izgradnja komunalne opreme stanovanjske zgrade kotle 3 po gradbeni pogodbi z dne 11.6.2014 in po aneksu številka 2 bo znašala 608.539,76 € z DDV. Kdo je za? Kdo je proti? Nič proti, s tem smo izčrpali ta del dnevnega reda in prehajamo na zadnjo točko, torej predlogi in pobude članov občinskega sveta. Prosim, gospa Kamnik, gospa Apohal, gospod Prednik, starejši. Hvala za besedo. Moja pobuda oziroma predlog je, da se začne pripravljati projektna dokumentacija za gradnjo doma starostnikov na Ravnah, da bomo pripravljeni, če bo v jeseni, če bo oziroma ko bojo pripravljeni razpisi, da smo mi pripravljeni s to dokumentacijo za prijavo. Hvala, gospa Kamnik, gospa Apohal, potem gospod Prednik Jože.
hvala za besedo. V naselju Dobja vas imamo v smeri Dobja vas ravne avtobusno postajo s postavljeno nad strešico z zaščito proti dežju. V smeri Dobja vas proti Prevaljam pa je tudi avtobusna postaja, ki pa te nad strešice nima. Ker je v naselju veliko starejše populacije prebivalcev, ki pogosto koristijo ta postajališča, bi želeli, da se tudi na avtobusni postaji v smeri proti Prevaljam uredi nadstrešica, da ne stojijo potniki na odprtem, ko čakajo na prevoz. Hvala. Hvala, gospod Apohal. Gospod Prednik, prosim. Hvala za besedo. Dva svetnika smo tukaj, smo tudi v četrtni skupnosti Trg in tam smo obravnavali tole smetišče, jaz ne rečem eko otok tam za našo Havano, ampak je bolj smetišče. To bo treba nekako rešiti. Zdaj, a je to občinsko odlagališče, mislim, da lahko tam odlaga cela občina, ker vidim, odkot vse vozijo, tudi z Kotulske strani, z Greka Grabna dol. Jaz mislim, da bi morali imeti, ali imajo lokali, tudi obvezno, da imajo svoje kontejnerje. Če gre to samo za prebivalce Stare ulice, obmežje 2, pa tam bi pravzaprav ne rabili več, ko pa ne 3 male kontejnerje. Ker zdaj, kar se zdaj dogaja tam, predvsem pa z embalažo, kartonsko embalažo, to vsak dan so kupi. No. Enostavno rečeno, jaz sem mislil, da bo še direktor tu, in je to treba nekaj narediti. Tam mimo pa hodijo, ne samo v cerkev, ampak tudi na vse prireditve v Titov dom hodijo tam mimo. Seveda moti pa tudi mene. Končuje se tudi zdaj ta brežina, ali pa tam, ta brežina je končana zdaj ob meže dol in včeraj sem videl, so tudi zasadili nekaj grmovja, nekaj pa dreves. Ampak zdaj, če pogledate, če hodite tam gor, to je malo grozljivo. Če se tam dozvališ, si direktno v vodi, ker nima se kje obdržati. Gledam Slovengradcu tam pri nami, je nižja brežina oziroma nižji tisti breg dol, tam je krasna ograja narejena. Jaz mislim, da bi vsaj tu morala biti ena ograja. Toliko z moje strani. Hvala, gospod Predniku. Tito dom je nebrž bil pa kulturni center. Gospod Oder, prosim. Poglejte, gospod župan, vsa kulturna društva občine Ravne, športna društva občine Ravne, denar za njihovo delovanje ze strani naše občine najbrž ni dovolj, mogoče za kak mesec. Gospodarstvo v občini Ravne nenormalno podpira šport in kulturo, mi pa naročamo občinske table na neki ljubljanski firmi. Jaz poznam podjetje, ki iz cele Slovenije hodijo table naročevati v občino Ravne. Tisto podjetje vsem kulturnim društvom pomaga. Škoda, da ni gospe Odrove danes tu, da bi to potrdila. Mi pa zaobidemo vse skup in damo to v Ljubljano delati. Dejmo se malo, pri tem bodimo bolj lokal patrioti, pa podprimo našo gospodarstvo, ki imamo zelo dobro. Podprimo pa seveda tudi naša kulturna društva bolj. Jaz imam tule račun, jaz nič ne govorim na pamet. To je neko podjetje Brimal, ki je lansko leto 2014 naredil, mogoče kakih 100 000 evrov prometa v celom letu. Pri nas delajo podjetja po 1,2 milijona, samo z občinskim tablom. Hvala. Hvala, bomo to raziskali, no, za kako točno gre. Prosim, gospod Dnev, gospod Halilovič, oziroma podžupan Vrhovnik se je še prej prijavil. Hvala za besedo. Kar nekaj občanov se je obrnilo name v zvezi z obilnim prašenjem zdaj na gradbišču proti DTK-ju. Tam vsak dan hodi ogromno dijakov, ogromno učencev in pač predlagamo, da ta čas, ko se gradi ali se prepove promet, ali pa se dnevno poliva, kadar so suhi dnevi. Hvala lepa. Hvala. Podžupan Vrhovnik, potem gospod Halilovič. Gospod Škafar. Hvala lepa še zadnjič danes.
Jaz bi se tudi iz tega mesta želel zahvaliti vsem deležnikom občinske čistilne akcije. Zbrali smo namreč kar 4 tone odpadkov in mislim, da smo na takšen način tudi nekaj prispevali k lepšemu izgledu naše občine. Seveda smo se vsem konkretno tudi zahvalili v pisni obliki, ta pohvala pa ne velja tudi širši javnosti in morda spodbuda tudi za prihodnje leto. Bi pa želel iz tega mesta tudi vse skupaj povabiti na občinsko proslavo pri Malgajem spomeniku na Dobrjah, ki bo 8. maja, v kateri boste tudi iz medijev obveščeni. Hvala. Hvala, podžupano. Ksuha Ljubič, prosim. Naj povem, da sem bil deležen očitku v lastni stranki glede na pripravo predloga pravilnika o financiranju svetniških skupin in da sem zaradi te priprave predloga, ki ga je pa pripravila za sejo občinskega sveta strokovne službe občine, bil deležen očitku, da sem neupravičeno posegel finančno substanco financiranja politične stranke SD, kar si kot član socialnih demokratov ne bi smel dovoliti. Jaz sem na seji našim tovarišem in tovarišicam povedal, da pa živimo v obdobju demokracije in da pomagati nekomu, ki nič ne dobi iz proračuna, pa je upravičen dobiti, da ga ne moreš v isti koš metati kot nekoga, ki pa bo zakonom financiranja političnih strank dobi sredstva, meni zdaj očita, da sem posegel v finančno substanco. Tudi razložil sem jim, da proračun občine pripravljajo strokovne službe, župan ga da bo v predlog občinskemu svetu. In na proračun jaz nimam nobenega vpliva. In da so ga tudi oba svetnika stranke socialnih demokratov podprla z dvigom rok, sprejem proračuna. Se pravi, še zdaj ne vem, v čem bi jaz posegel v finančno substanco stranke socialnih demokratov. Jaz sem kolegom napisal obširno pismo, dobil sem samo 2 opravičili in ker so ostali niso opravičili, sem nepreklicno izstopil iz stranke in ostajam samostojni svetnik, kljub temu, da dobivam vabila, da najprej stopim v druge stranke ali pa svetniške liste, moram povedati, da bom ostal samostojni svetnik do konca mandata. Hvala. Hvala. Nadaljujemo, gospod Škafar, prosim. Seveda, ker se je v zadnjih letih v Ravnah kar precej breves podrlo, mislim, da nekaj upravičeno, nekaj tudi neupravičeno, se zdaj bolj intenzivno zasajuje. Jaz bi le apeliral to na župana, recimo, kogarkoli že, no, ki to dela, da je različno slepa. No. Če bomo v Ravnah zasajali samo liste vse posod in to praviloma vidim, da se zasaja javor, ne bo lepo, no. To je lepo, mogoče poleti, ampak zima je tudi lepa, če je malo zelene, če so igle, vsekarkoli. Jaz apeliram na nek način, a pa tudi zahtevam, nekaj občan, da naj ravne bojo, kar se te tiče, te biotske različnosti dreves drugačna, no, pisana. Sveda, mi smo že v lanskem letu okrog osnovne šole Koroške Klari zasadili same listavce. Potem od javornika proti trgu sami listavci. Zdaj vidim tule pri brežini reke Meše sami listavci. Jaz resnico apeliram, da imamo čečovje, ko smo govorili, čečovje je bilo lepo za tega, ker je imelo različno, ne glede na to, da se ni govorili, ki so pač strokovnjaki, kao, da je vsak sadil, kar je hotel, so imeli 1001 vrsto dreves. In sedaj, če bomo naredili, bom rekel, to uniformiranost ni slabo. Skratka, predlagam, da naredimo različnost, no, ker različno je tudi lepo. V Ravnah smo za občinski praznik odprli stalno, mislim, razstavo stare razglednice mesta. Lepa je, mesto se je poživilo, meni je všeč. In jaz predlagam županu, da najde sredstva v občinskem proračunu, da je to stalna razstava.
stalna razstava, ker to ni občinsko, to je od muzeja in tudi muzej je zainteresiran, da bi to bilo in občanom se to dopade in mislim, da bi ta sredstva, da je ta razstava stalna, seveda, če je ta material obstojen toliko, da lahko to stoji leto, dan in noč, potem bi bilo dobro, da to ostane. Nagrade, priznanja. Seveda, jaz tu dajem kritiko protokolu, to, kar se je zgodilo na zadnji podelitev teh občinskih nagrad in priznanj, pa če enostavno občine ravne testo, to se ne sme privoščiti, da je v tem prostoru bilo nabito, da so nagrajenci, nominiranci sedeli v drugih vrstah, od zadi, da se ni dalo dihati, to je po mojem mnenju bil en velik lapsus protokola, mi imamo druge kvalitetne primerne prostore in je treba v doče, bom rekel, predn se karkoli naredi, se vse se zmeniti, pa naj optimalno opcijo. V tem primeru je bilo to po mojem zelo slabo. No. Potem me zanima, tudi, da se v Ravnah kar nekaj gradi dela, mi pač enostavno nimamo možnost biti v nekaterih odborih, mogoče nimamo informacij, bi želo, da nas seznanite, katere investicije so v občini Ravne v toku dogajanja, kdo je investitor, koliko stanejo, kdaj se bo zaključile, kdo je tudi projektant teh investicij in kdo je tudi nadzornik. Se pravi, kompletno informacijo, kaj se trenutno dogaja. Bi pa želeli tudi, glede na to, da je kar nekaj sredstev z tega področja, da župan, ker pač imaš očitno to izvirno možnost, da lahko samo odločiš, kako in kje, zdaj se že ve, zdaj smo v bistvu že v petem mesecu skoraj, lahko rečem, se že praktično mora videti, katere investicije bojo na teh področjih občin Ravne do konca leta se delale in bi želeli to, da se nam tudi pove, na katerih področjih, pa za kateri namen. Pa še eno vprašanje imam. Dobro, tri, gospod Šafar, tri so po poslovniku, zdaj prosim, če se približno držimo poslovnika. No. Dobro. Če eno prihranite za prihodnič. Razen, če ni kaj kratkoročnega, no, da kaj za urediti do naslednje seje. Ravno to. Rapidno propadajo stvari v našem železarskem muzeju, se pravi objekti, ki se nam grok in mi zanima, koliko sredstev je namenjenih za obnovo od tistih, pač teh objektov, ki spadajo v okvir železarskega muzeja. Tudi evidentno vidi se, da v tej, tam, kjer je stalna razstava, teče po steni in to je treba na nek način sanirati, če ne bomo to, kar imamo, uničili. No, to so kratkoročne zadeve in to je treba nujno neka sredstva predvideti. Hvala. Še kdo? Če ne, se vam zahvaljujem za udeležbo na 7. redni seji. Hvala za vašo delovnost in se vidimo na prihodni seji.